Jaz še danes mislim, da je ta trenutek in pa ta moment, ki sem doživel, meni rešil življenje. Matic Novak? V tistem trenutku, ko se je meni to zgodil, sem se jaz dejansko predal smrti na nek način. Takrat sem se odločil, da pač tukaj več ne bom in prosil smrt ne me vzame. Kaj te je gnal naprej? Zakaj si danes lahko kle, kjer si? Potem sem šele nekako začel samega sebe zares spoznavati. Kot majhen sem bil izpostavljen s tem, da imam to, da sem impulziven, da sem hiperaktiven, da mi je posod dost. Jaz rušim meje starega šolskega sistema. Tukaj sem končno začutil vrednost svojega dela. In potem si bil ti tist, ki je potreboval pomoč. A me lahko peleš v ta dan? Preden greš gledat to epizodo, bi te rad spomnil, da lahko nekaj narediš zame. Sam s tem, da subscribeš, komentiraš, pa to epizodo deliš med prijatelje, če ti všeč, mi boš ogromno pomagal. Veš, da od mene ne dobiš nobenih oglasov, nikjer ti ne spemam, tako da, če hočeš nekaj narediti za underdoga, je to tvoja šansa. Če si že subscribil, pa svaka čast hvala ti, uživi bo gledal. Najde sem te na Instagramu, čist po nasreč. Ne vem, če je na ključi, ampak mislim, da mi je nekdo predlagal tebe, pa sem pol odprl, pogledal. Vidiš, čem se ukvarjaš in zvedo, kako ti je ime. Tako da, Matic Novak, jaz bi dal besedo tep, da se mi malo predstaviš, pa poveš, s čim se ukvarjaš, koliko si star sploh, kdo si, nimam pojma. Pa res nič ne veš. Nič. Ja, ne popisam papir. Ok, dajmo ga popisati. Ja, nič. Star sem 31 let, zdaj moja življenjska pot je bila nekako začrtana zelo v to, da nekako pomagam ljudem. V bistvu, že kot otrok sem bil tako bolj. Takoj sem začutil neko stisko so človeka in to so bili ponovat vedno starejši ljudje, ki na vasi, ki smo se igrali z mulci pa to. In ker sem videl, da je kdo kaj rabo, za kaj prijeti, kaj nest, ali pa čisto tok, da se je nekdo zdrav nasedil, sem imel nekak tak notranji občutek, da moram to narediti, da me kar nekaj vodil tja. In potem me je ta zadeva tako pelala naprej, da sem v bistvu vstopil v svet zdravstva. In sicer to, da je potrdil, da to res hočem delati kot poklic, da pomagam nekako so človeku, je pa potrdila tudi ena prometna nesreča, no, kar sem jo, ne jaz osebno imel, ampak je bila prv, v bistvu, tam, kjer sem jaz doma, je nabiljeno mojo sosedo. In sem prvi takrat pomagal in dobil čisto sliko, čisto vizijo, da pač hočem biti pa dejansko res prav reševalc. In takrat že vpisan na srednjo zdravstveno šolo, se je vse skupaj samo še poklopil. V bistvu, da postanem na neki točki reševalc v svojem življenju. In pol me je življenje kar sam po sebi nekako peljal v to smer, da sem stopil tudi na to karjerno pot. In delal, mislim, na cirka 8 let na urgenco, zraven sem bil malo še tudi v vojski, ker sem bil tudi kot zdravstvenik oziroma reševalc, to je bilo kot preko pogodbene rezerve, v bistvu rezervne sestave. Tako da najprej sem bil v gorski enoti, pa sem šel v zdravstveno, pol zraven sem bil še v gorski reševalni službi, tako da vse je bilo to neko tako dinamično delo, urgenca, poškodbe, bolezni in pa pomoč v tistih hudih stanjih. Zdaj, vmes je bila tudi ena moja huda prometna nesreča, ki je to zelo glih zanem, če mi je to kapnil, sem se vozil v avtu. Dejansko se je moja karjera začela z nesrečo in pa končala z nesrečo. Tako, v zdravstvu. Pa sem imel pa svojo prometno nesrečo z motorjem, kar sem delal kot reševalec na motorju tukaj v Ljubljani. In takrat se mi pa življenje v bistvu totalno obrnul, no, čist zgubil vse. Kar sem do takrat delal, je samo šlo. In pa sem se pa z onega pobiral, no, tako kar 3 leta rehabilitacije, iskanja sebe, se je bilo kar eno težjih preizkušenj pa obdobij v življenju. Tako da potem sem šel delati na psihiatrijo, sem delal z odvisniki od prepovedanih drog, tukaj v Ljubljana polje. Zdaj delam pa za čist karjer zamenil, zdaj delam pa v šolstvu. Zdaj delam pa z otroki, ki imajo
enako nalepko, ki sem jaz dobil na čelo in sicer v svojem otroštvu, in to je ADHD, oziroma motnja pozornosti, hiperaktivnosti. In delam direktno z njimi in jih probam naučiti, kako živeti s tem nivojem energije in pa s tako pozornostjo, ki jo imamo mi, da v bistvu na najlažji način živiš, oziroma da najdeš svoj potencial in pa smisel v življenju. Mm. Lepo, lep intro. Jaz bi se malo vrnil na par točki iz tega intra. In sicer prva je bila nesreča v vasi, si rekel, ki ti je nekako dala potrditev, da bi rad delal v zdravstvu, da bi rad pomagal. Ja. A me lahko malo peleš v ta dan, pa mi mogoče probaš tudi malo na nivojih tega, kaj si takrat začutil, kaj je v tebi zbudil to povedati. Ja, to je bilo v bistvu ravno med osnovno in srednjo šolo. Jaz sem takrat že vpisan na srednjo zdravstveno šolo in takrat je bilo, mislim, da je bilo avgusta to, neko čist preskrbno poletje. Spal sem, dokadar sem hotel. In tisto jutro se je nekako drugače začelo. No. Bilo je v bistvu zelo zgodaj, tam okrog 7-8, ki je samo na polno zaškripal gume avta in pa močen trg. In to me je prebudil in naslednja stvar, kar se je zgodila, pol sem gledal tako skozi okno, kam direkt pogled na cesto. Nisem nič videl, videl sem samo en avto parkiran na pločniku. Pol bi pa že takoj krik mame, da ne hiter prijem dol, da je bila prometna nesreča. In v tistemu, jaz ne vem, kaj se je takrat v meni zbudil. Sploh nisem ničesar razmišljal. Samo vedel sem, da se moram tam pojaviti in vedel sem, da moram pomagati. Na kakršenkoli način bom uspel. Obleku takoj hlače, majco, čevle gor in stekel tja. Prizor, ki sem ga videl, mislim, imam še danes slike prav pred očmi. To je bila moja soseda dejansko, starejša gospa. Ona se je s kolesom peljala in to je najbolj bizarno. To je bila hitra cesta, na kateri ni bilo nobene nesreče. In so naredili pločnik in je bilo po 2 mesecih, ko je bil ta pločnik tam prometna nesreča. In pridem tja, zagledam gospod, ki leži na tleh, iz glave je tekla že kar konkretno kri, zraven je bil kolo razsud, en gospod, ki se je tako držal za glavo in nekaj govoril, v svojem svetu bil. Stečem do gospe in sem videl totalno vse suto glavo, čist, to prolobanje v bistvu odprta. Oh, fuck. Ja, in pol je tist, veš, takrat mi sploh ni bilo grozen nič, takrat sem samo vedel eno stvar, to je ta moški del nesa, veš, se pravi čist simple razmišljanje, če nekaj teče ven, moraš zaflikati, pa pred, da ne teče. Ne? In sem stekel nazaj, odprl avto, nazaj do hiše, odprl avto, vzel prvo pomoč in šel pomagati. In takrat sem v bistvu najdel noter gaze, jih skupaj dal, to je bila taka velika gaza in jo samo tisto glavo skaparil, da je to nehal krvaveti. In zraven v bistvu čakal, da pride pač pomoč. Sem dejansko možganje takrat videl, to je bilo čisto odprt. Danes smo še v rokah tist, ki so kosti prav naredile tako, kaj jih skupaj daš. Ne? In takrat sta prišle zdravnica pa sestra iz bližnjega zdravstvenega doma. Jaz sem čisto sran od krvi, po meni je arterija špricala, to šprica tako po pulzu. In sta samo gledala me, pač kaj tam počnem in dejansko mi dovolile, da držim tisto glavo. Pa sta začele malo povijati. In v daljavi slišam, jaz sem iz Žirovnice doma in tam, če poznaš Jesenice, to je dolina dol. Ma, ko slišiš rešilca, da štarta, to traja celo večnost, ko poslišaš to sireno, da prihaja. No in ko so prišli, ko sem gledal dejansko so to, ko bi rekel, njihovo formo, ko so prišli ven v tistih oblekah, s tistimi aparati, kufri, nosil tja, začeli delati, intubirati. Jaz sem lahko dejansko takrat sem ful čuden gledal, kaj počnem sploh tam, kot sem bil mulc, 14 let star. In sem prosto, če lahko pomagam. In so mi dali flaše, da držim pač flaše v rokah in čakam tam z njimi oziroma gledam, kaj počnejo. No, na koncu sem odnesel to, te flaše in pomoč gospe tudi do helikoptere, ki je zraven pristal na travniku. In dejansko se nisem zavedal, no, tist trenutek, da je bila to moja prva intervencija v moji karieri. In, ja, in jaz sem takrat dobil tako jasno vizijo, tako jasno sliko, da bom enkrat v življenju to počel. Ne, da si želim, jaz to bom. Jaz sem vedel, da to bom. In kar sem jaz videl do zdaj, do tistega trenutka in še vedno, kar vidim kleno, da je mogoče in če v to močno verjamem, se to dejansko zgodi. In
me je življenje pol pelo skozi srednjo zdravstveno šolo in faks naprej do tega, da sem prišel med vrste reševalcev. A je gospa preživela? Ne, gospa je nažalost umrla pol na poti v Ljubljano. Bilo kar konkretno, no, mislim, da jo je še malo prehitra hitrost je bila, pa ona je cirka 10-15 metrov letela po zraku. Oh, shit. Ja. Kako si se počutil en dan potem, drug dan se zbudiš? Si čutil travmo? Ja. Ne, nisem čutil travme, kar je bilo zelo zanimivo. Takrat so se starši precej pogovarjali z mano o teh občutkih ravno, ne, da sem jim vse opisal, kaj se je dogajalo pa to, ker so starši iz daljave gledali, ne, celo zadevo. In jaz sem se, kljub temu, da je gospa umrla, sem se že takrat počutil dober, ker sem ji lahko pomagal, ker sem lahko probal nekaj narediti in nekaj dati, da bi to preprečil. Mi je bilo hudo za njo, definitivno je to fejst, ker to je bila, sem bil vzgajan v krščanski veri in takrat smo nosili ta ogenj po vasi. In se spomnim, vsakič, ko sem ga k njej prinesel, to je bila toliko prijazna gospa, mi dala še kakšno čokoladco zraven in tako. In mi ni bilo marno za njo, no, ampak kljub vsemu nisem čutil neke bolečine in stiske. Da imaš kakršno koli kontrolo nad situacijo, si se zavedel že pri teh letih? Ne. Lepo. Ne. Misliš, da ti je pomagalo to, da so starši želeli takrat, da to skomuniciraš? Pa? Ja, mislim, na nek način jih je zanimalo, kaj je bilo, je bil ta interes, pol pa ta pogovor, mogoče je bil malo razbremenjen na način, ker mi je bilo hudo gospe. Ja. Zdaj, tisto kri in vse te stvari, ki sem videl in pa te grozne prizore, jih pa sploh nisem dojemal kot grozne. No. In to mi je bilo ful zanimiv percep, ker nikoli tega nisem videl kot nekaj nagražnega, nekaj grdega. Kljub temu, da je bil še danes, to je bil prvi von, ker se kri dost razlije, ne, po toplem asfaltu, puhti ta von po krvi, nekaj tako po železu. In še danes ga imam v nosu, tako, takrat sem se prvič s tem srečal. In mi ni bil nič odvraten. Tako mi je bilo življenjsko, ne, kar prav se je zdel, da sem tam. Ja, z namenom. Očitno, ja. Ja, dej me pel zdaj mogoče malo ta leta, ko si bil reševalc, ne? Ja. Torej, ko si delal, kaj, intervencija, urgenca? Urgenca, ja. Ja. A imaš tukaj mogoče kakšno tako zgodbo, ki ti je ostala v spominu, kjer si mogoče, kaj zdaj le začutiš, da bi bila tako taka, da bi jo lahko mogoče delil? Ja, imam eno zgodbo in sicer tako, ko ne to povem, vse zgodbe, ki so zelo težke na nek način, no. So tudi lepe, ampak imam eno zgodbo, ki se zelo tako dotika čustovanja in pa kaj je prav, kaj je narobe. In to je bila tudi ena taka boleča izkušnja, ki sem jo dobil v strani svojega kolega in nek očitek, ki sem ga dobil, ki me je zelo, zelo predramljeno na način, da v tistem okolju ne vem, če bom še dolg časa delal. Bila intervencija, je bil klic na... bil je klic na samomor in sicer, da je storila mlajša mama samomor v kleti, da se je obesla in da je mož snel dol in prečel uživljati. Ko smo tja prišli, smo bili še dost hitri in menda so jo tudi zelo hitar dol iz trika snel. In ko smo tja prišli, v bistvu jo je mož uživljal. In to, veš, ti trenutki so tako močno prežeti z raznimi emocijami, strahu, stiske, boja. Enostavno to je vzrače tako, ko bi rekel, prav gosto prepojenosti s tem čustvi. In takrat ti ne smeš o tem razmišljati, ker moš delati. Ker v trenutku, če bi to prevzel nase, bi lahko odpovedal. Ne? In jaz sem takrat, kot sem let reševalc, še ne toliko najbolj izkušen, kljub vsemu začutil stisko tistega moža, ki jo je oživljal in nemudoma začel z oživljanjem. Prevzel in ne ga odrešil tega, no, da oživlja svojo partnerko. In to je bila tista klet v bloku, veš, kaj so tiste letvice nabite, ja, taka ja, temačna. Ja. In ko sem jaz to oživljal, sta vmes prišla, zdaj mož je zraven,
gledal, pač bil objokan, bil totalno v šoku. Zraven sta pa šla pol še sin pa hči in podeživljala svoja čustva, no, in to je šlo res, to bila res živa groza, no, tam v tisti kleti. In medtem, ko sem jaz delal, sem se začel še jaz na nek način prav boriti, da bi jo nazaj dobil tako. Ne samo kot delo, ampak tudi na nek način, kot da je moja mama. Nekako sem podoživil tisto močno stisko mame, mislim, otrok, in hotel nazaj jo dobiti, ne. In takrat meni kaže sodelavc na vrat, a ne, in se je videl tako zareza štrika, tako že malo modra, čist tenk štrik je bil. In prav meni nehe, a ne. In sem jaz tako, ne, ne moramo nehati, a ne, daj, dajmo še, a ne, še probati. In pol smo po eni točki nehali, ker problem pri obešancih je to, ne, če te ne najdejo hiter, ti takoj prekineš dotok krvi v možgane, a ne. In po 2 minutah se začne že v bistvu celična smrt. In če dolg časa človek visi na štriku, je prognoza preživetja zelo slaba. In če človek preživi, je v bistvu tudi kakovost življenja ni najlepša. In so se takrat tudi zdravnica se odločila, da nehamo, pol je bila pa tista tenzija in vsa ta čustva so mene samo preplavila in pač sem se totalno zlomil, pač z joko čist. In jokala je tudi zdravnica zraven in ti streševalc mene vleče ven pol in me odpele ven in mi prav tako, kva ti ni jasen, ko si upaš to dovolj, kašna, sorry, zdaj bom to rekel, pač to je res rekel, kašna pička si, da jokaš kle na intervenciji, ti ne boš nikoli dober reševalc. In takrat me je sem tako, fuck off, pač, kdo si ti, da ne čuteš ni česar kle, kje si se zgubil človek? In takrat mi je bil ta menik tako eden izmed hujših tistih trenutkov, ko me je zbudil, ker rekel sam pet stran, pač tukaj ne moreš, ne more, nisem mogel več. In to je bila ena težjih intervencij, no, ki sem jih imel, no, v svoji karieri. Pismo svake čast vsem, a ne, reševalcem, ki to doživljajo, veš, tega mi ne vidimo, a ne. Ja. Pač to pohlan. Zahteva res en velik pogum, pa da ti zavestno greš v tako situacijo, ne, ki se jo pač vsi ljudje bojimo, ne, da nekaj tazga doživimo, vidimo. In jaz tudi ne razumem, kako se lahko samo kot delavec v taki situaciji obnašaš. Veš, na nek način moraš tudi samega sebe zaščititi. In jaz sem zbral pot, jaz sem probal se čustveno odmakniti, čustveno izolirati, a ne. Pravijo empatija, ja, da ti začuteš, ampak ne podoživiš. Ampak na nek način občutam ob sebi, če ne začutam tega, blokiram. In ko blokiram, ne čutim ničesar. In tega sem se pol ustral, ko sem postal čustveno utopel še v drugih situacijah. In nisem bil več v stiku sam sabo. Rabeš, oziroma kar sem jaz razvil pol pri svojem delu, je to, da dam res maksimum, kar lahko, ponudam res vse, kar vem in znam in to prav na nivoju perfekcije, če že, pač lovil sem ga konstantno, zato da res imam čisto vest, da nisem ničesar, pač pustil pozabo in tako. Zdaj, kljub vsemu se te stvari dotaknejo in rabeš nek filter, rabeš nekoga, da to poveš, rabeš nekoga, da te popele čez, da že samo da vendaš, a ne? Da se to se dogaja, pa med kolegi imaš ta support. Pa tudi nudijo pomoč, no, tako kot zaupniki, ampak včasih tudi to ne pomaga, no, in pol rabeš tudi drug filter, eni to porabe kot šport, kot razne aktivnosti, ampak problem je, kad oskrat ne znajo hendlati tega in najdejo druge načine, kako s tem hendlati. In to je pa največkrat njih najbolj zdravo vedenje in pol se razvijajo lahko kakšne odvisnosti. Bek, čisti bek, lahko je prisoten alkohol, preko tudi mogoče, ne vem, ampak mogoče droge. Lahko gre to tudi v izvenzakonske oziroma varanje in take zadeve. Skratka, beku ene svetove samo zato, da ne čuteš te bolečine. Ne? In to je pa ful nevarno.
Ja, enega zanimivega gosta sem imel, s katerim sva se veliko pogovarjala o tišini, pa o miru, pa o tem, da se soočaš sam s sabo, ne? In koliko to za um ni naravno stanje in koliko rab biti konstantno animiran. Ja. Bi rekel, da takrat v teh situacijah si nekako mogoče začel distancirati sebe pa um? Na nek način v kakšnih, v teh hudih situacijah. Ali... Torej, v situacijah, ki si rekel, da si to pol začel handlati, da si sam sebi v bistvu najde neko urodje, ki ti je pomagal spet čutiti, ne blokirati čustev. Šlo je v bistvu v racionalizacijo. Se pravi, da sem res z razumom probal sprejeti svoje odločitve, da so bile na mestu. Nisem se zdaj odmikal od jaza, nisem si zatitko učil v kakršnem koli smislu, ampak samo to, da meni je rečil res to, da sem dal vedno vse od sebe. Vedno. In tudi moj način delovanja, karkoli počnemo v življenju, je vedno ali vse ali nič. Ne? To je ta tak zelo zanimiv tudi pristop, če grem se, če se dotakne tudi malo DHD-ja sveta. Ne? Pridoh malo do njega, jo, ampak še prej naj očaka en menik, a ne, ki si ga omenil. In to druga nesreča. Jo. Zdaj ti si pol delu v zdravstvu oziroma delu kot reševalc. Jo. In potem si bil ti tist, ki je potreboval pomoč. A me lahko peleš v ta dan? Lahko, seveda. Zdaj, ko globoko hočeš, da grem? To, ko hočeš. Zdaj sem imel tako zelo filter, če sem kdaj govoril o teh stvarih, ker so se mi dogajale ne stvari, ki logični oziroma logična razlaga in pa ta biomedicinski pristop, če že ne pije vode. Meni je bilo, to je bil to je bilo bizarno, pač jaz sem bil takrat, ko se je to zgodil, sem bil na dopustu in sem v bistvu užival proste dneve in je bil en dan, kjer nisem imel kaj započeti. In sem razmišljal, kam bom šel, gore, ali bom šel kaj in si mi nač kaj ni dal. In dobim zvečer sporočilo od šefa, če bi prišel delati. Tako sem bil lih dobro, sem začel delati na motorju. In sem je tako, pa valjda, itak, me je bil to gušt, to je bil najboljša služba v življenju. Ne? In v bistvu sem se tako odzval, sem rekel, pa dobro, ajde, grem na šiht. In zjutraj, ko sem se zbudil, je bilo še vse normalen, pa sem šel pa zajtrk jest in sedim na fotelu. Zdaj sem čisto rekel, lahko si skeptik, lahko ne verjameš, kakorkoli. Jaz ti čisto iskreno govorim svoje doživljenje, kar se mi je dogajalo. Če mi bo kdo obsojal na te načine ali pa predalčkov, ne me. Nima veze. Govorim iskreno. Ti sam povej iz srca. In jaz sedim na fotelu, jem in kar naenkrat se pred mano pripele tako. Dejansko, veš, ko se kdaj potopiš v misli, ki skoraj da ne vidiš. Ja, ja. No, zelo podoben, s tem, da je bilo samo za trenutek, za tisto sekundo trenutka, jaz dobim film, kako se z motorjem zaletim v srebrn avto, tako v sekundu. Štup. In to je bilo tako nekaj močenka, meni je stresa, tako žup, po celmu telesu, meni takrat mi je vilca padla z rok, sem sam tako, what the fuck, kaj je bilo zdaj to? In je šlo takoj racionalizacijo, ne, takoj. Ja, pa vse v redu, mogoče je to nek potlačen strah, mogoče to bohatkajo vse, jaz rekel, a dober je, pet na šiht, pa bo vse v redu. No, prijem jaz na šiht, naredim eno intervencijo, eno furo in sem pobiral tam v bližini enega brezdomca, no, ki je mal prav globok v kozarc pogledal in si glavo malo stavko. In ko se vračam v bazo, sem hotel zamenjati motor. In mi v bistvu prestreže klic dispečerke, motor, nujna, celoška, mlad motorist obležo na tleh. Progem, buf, štartam proti celoški in na križišču v bistvu mi pot prekriža dejansko avto, ki je bilo identično tako, kot se mi je pokazal pred zjutraj ob zajtrku, pač. Zdaj, jaz ne vem, kaj je to. Jaz ne vem, kaj je to, ali odkot je to prišlo. Zdaj v kavo ne znam gledati, da bi prihodnost napovedoval. Tudi kartet ne znam. Ampak jaz še danes mislim, da je ta trenutek in pa ta moment, ki sem doživel, meni rešil življenje. Ker jaz sem čist instinktivno pol
tik prej sem, ko sem zaznal avto, ko sem videl avto pred sabo, tik pred tem ostal na motorju gor in je mene v bistvu nekak sila odnesla gor v zrak, ne naravno čez. Če ne bi ostal, danes ne bi bil več kleveriten ali pa bi bil na vozičku po vsej verjetnosti tetraplegik. Tako me je podnesel v zrak. Med tem, ko me je odnesel, ko je počel, zdaj prihajam v ta del, ki lahko da si bo kdo marsikaj mislil, ampak mene je vrgal ven iz telesa. Pač to opisati je zelo čuden na nek način, ampak kljub vsemu dejansko se je čas ustavil in jaz sem gledal, kako moj telo nese tako čez avto, čez tako kar malo iz mečkan više perspektive, take ptičke perspektive, dol sem gledal. In pol na neki točki me samo iz tega sveta me samo tako odnese v en prostor, ki je bila samo tako neskončen prostor. Čista taka bela svetlova je bila, mir, čista spokojna tišina. Jaz sem se počutil, kada sem prišel domov. Tisti res močan občutek doma, varnosti, sprejetosti. Nobene bolečine ni česar. No in tam sem bil en čas, ne vem koliko časa, ker čutka nisem imel za to. In pol me je zadeva nesla tako v en tak tunel, ki se je odprl tako, z enih takih barv tako, se pravi zelena, oranžna, pa rumena, tako se je spirala odpirala. In pol me je tako tja noter nesel. In na neki točki sem se prepustil in takrat so pa prišle sem tako velike roke in sem me ostavljal tako. In prav čutil odpor. Sem prašal, ful je zanimiv, ne moreš govoriti, ampak vse je samo informacijo daš in prijde nazaj. Neka telepatija varianta. In sem prašal, zakaj ne moram naprej. Sem dobil, da ni še čas. In pol v tem trenutku me vrne samo nazaj v ta svet. Sem in gledam svoj telo, kako leži na tleh. Vidim ljudi, ki stojijo okrog mene. Eno punco sem videl, ki mi je držala v bistvu glavo, oziroma je bila skozi pri moji glavi. In nekak njo sem imel prav fokusirano. In pa samo tist moment, ko sem iz te perspektive dol, padel tako not v telo. Ta teža, to si spet, zadihal, spet začutil. Takrat se pa začel pol, no. Takrat se pa, najgoj je to mene, ta punca kontaktirala pol, me najdla. In je opisala to, da je videla, kako sem prišel nazaj not ali nekaj te svoje izkušnje mi je opisala. Bizarna zadeva. Skratka, ja. V tistem trenutku je pa začel bolet. Najprej sem plunil ven zobe, tist, kar se mi je odkrušil, pa sem zavedel, kaj se je zgodil, pol se je pa začel v bistvu, to je bil pa eden izmed, meni je bencin stekel po vratu, no zdol po hrbtenic in ta bencin je bil ful segret od mašine motorja in meni je žgal, tako prav pekel me je in v bistvu totalno simetrično, tako na obeh straneh, po hrbtenic pa še malo roke in moja prva misel je bila, to so nevrološki izpadi, kar pomeni prekino si hrbtenico, tukaj dol si hrom. In v tistem trenutku, ko se je meni to zgodil, sem se jaz dejansko predal smrti na nek način. Takrat sem se odločil, da pač tukaj več ne bom in prosil smrt ne me vzame. In od tistega trenutka naprej nekak drugač vidim ta svet. Drugač dojemam ta svet. In ja, od tistega trenutka naprej mislim, da mora vsak naj enkrat umreti, prej en zares umre. Ker je bil tak en trenutek prebojenja, no, na nek način. Potem se je pa začel celjenje telesa, glave, v smislu misli, duše, no, če že. To je bila kar težka pot, no. Težka pot. Izgube, jaz sem zgubil vse. Jaz sem, moraš vedeti, kot otrok zadeha dajem in težavo s pozornostjo in pa hiperaktivnostjo. Jaz sem res težko prišel do te izobrazbe in da sem se dokazval vsem, da zmorem, da znam, da mi bo uspel. In v tistem trenutku vse, kar sem gradil, vse, kar sem garal in živel in doživel svoje sanje, jih okusil, jih imel, jaz sem živel svoje poslanstvo, svoj namen na tem svetu. V tistem trenutku trka odvzeta vse. Vse. In pa si podar čist. Jaz sem zgubil samega sebe. Identiteto. Meni je bil moj ime čuden. Vse mi je bilo čuden. Jaz sem sebe povezval z vsem temi poklici, aktivnostmi. Jaz sem bil športnik prej.
plezal po gorah. Mislim, ni da ni, kaj se sem počel. Konc. In kaj si enkrat na te točki bil? Kaj te je gnal naprej? Zakaj si danes lahko kle, kjer si? Ja, zdaj nikakor se nisem mogel sprijazniti s tem, da je dejansko to konc, da je to konc moje kariere. Vsi so mi govorili, da to je bila, veš, kazenele še ne, sem lomil desno roko, tle koželjnico noter, drobil totalno in prognoza je bila v roka tako trda, se pravi, ne tega giba. In pa kar je najhujš, ne tega giba. Če si vozil, kdaj motor, ne, to je pomembno. In pol smo že razmišljali, kako bomo gas prestavili na levo ročko, ne. Skratka, jaz sem hotel nazaj svoj star življenje, ne. Ja, ja, ja. In sproti ugotavljal, da ta ideja vedno bolj umira. In prvo sem zgubil službo v vojski, kaj imaš pogodbo lahko, mislim, pogodbi piše, da si lahko samo eno leto na bolniški, pol je prekinjal. Tako da to je bil prvi šus. Pol naslednja je bila sledi metano, da ne bom več mogel delati kot reševalc, kaj desna roka, pač itak zdravniški me ne bi spustil. To je bil drug boleč, no pa je šlo še gorska reševalna, skratka zgubil vse. In Kaj zdaj gledaš na to? Zdaj gledaš na to. S tem, ja. S tem doživetjem, ki si ga zdaj imel tukaj. A bi rekel, da se je takrat naredila ena korekcija v tvojem življenju, ja. Ki se je mogla narediti? Mislim, da ja. Mislim, da je bil to en trenutek preloma in pa, ko bi rekel, vrhunca na nekem področju, ki sem ga doživel in sem v bistvu zelo hvaležen za to, da se je to zgodil. Kljub temu, da se to bizarno sliš, kljub temu, da je bolel, da sem šel čez peko praktično, sem danes na nek način zelo, zelo, zelo hvaležen, da je prišlo do tega. Ne bi šel še enkrat. Ja, ne. Ja, ampak, ja, takrat se mi zdi, da sem šele, potem sem šele nekako začel samega sebe zares spoznavati. Nisem se še spoznal. Vrti, ja. Se nikoli ne bom, kaj se skozi kaj spreminja, ampak takrat sem šele začutil samega sebe, no, tako. Takrat, ko si bil v tem prostoru neskončnem, ja. Z bela svetlobo, ne, mislim, ajde, rečva temu ono stranstvo, kakorkoli. Jaz sem podoben občutek slišal od ljudi, ki so recimo šli na bufo. To je 5 mejo DMT, ne. Veš, skadiš in te pele. In, žaba. In, ja, ja, in so mi rekli, da točno to so opisali, na isti način, ki se ti zdaj opisal, v bistvu smrt. Ne? Pa me zanima, a si kdaj po tem dogodku razmišljal o tej zadevi, o tej izkušnji, ki se ti je zgodila in si jo probil na kakršen koli način razlagati ali pa komu drugemu ali ja. Pa... Jaz sem imel več vprašanj kot odgovorov, to red pa tem. Tako ja. Meni je bilo to, več, od tistega trenutka naprej se jaz ne bojim več umret. Nočem, da se to zgodi zdaj, oziroma hočem, da je to čim dlje, a ne, ampak ja. Dejansko sem zgubil strah pred tem, ker vem, kam grem. In tukaj mi je super, a ne, ampak vem pa, da bo vse v redu, ko bom pa enkrat zapustil ta svet. Ampak, veš, ko doživiš vse to, pol se začne spraševati, a je bilo to res, a je bilo to halucinacija, ali kaj je bilo to, a se to možgani zaščitijo, ali se to, ne. A veš, no, in s tem sem se matral kar, recimo en let, pol sem pa na Soči, ki sem imel rehabilitacijo, spoznal kar precej zanimivih ljudi z zelo podobnimi izkušnjami in sem iskreno kar pomirilno, ko mi nekdo povedal svojo zgodbo, kaj je med operacijo, kaj je imel zastoj srca, kaj je gledal, kaj govori o zdravniki, kaj mi je povedal vse, kaj so se pogovarjali in kaj niso mogli verjeti, da je to sploh možno. Ne. Sem nekaj, okay, se pravi, to je bila prva kljukca, nisem nor. Ne. Druga je bila pa pol tist, ko bi jaz lahko to mogoče še kdaj probal doživeti, kaj če lahko potujem tja, ne? A, ja, itak, ne? To so take mistična področja že na nek način, ne? Ja, ja. In valjda sem najdu pol tudi te stvari, ne? Ja. Moram reči, da sem mal tako previden, po drug strani pa seveda tudi radovednost, ne? Ja, ja, ja. Ampak mislim, da se ne bom odločil za to, no? Ja. Da bi stopil to. Ja. Je pa mikavno na nek način, ne?
Sigurno, ne, sigurno. Jaz mislim, da um pol pač rab vedeti. Jaz sem tudi s tem dost probleme, sploh, ker sem, jaz sem tudi po duši zelo raziskovalc, ne, tak ferbčen. In sem tudi, ker sem se s psihedeliki začel malo spoznavati pa to, z medicinskega namena, je hiter bil en ta glasek, ne, deš je to probi, kaj pa uno, kaj pa ti to naredi, kaj pa to. Pa je prišel en, pa je povedal svojo izkušnjo, recimo spet mejo DMT, ne. No in potem sem enkrat v meditaciji, kada bi se sam s sabo pogovoril, ne, sam sebe potolažil, ne rabiš vsega vedeti. Ja. To je bilo. Ja. Ne rabiš vsega vedeti in jaz sem takrat čutil neko pomirjenost. Okay. To je to. Raziskuj odgovorno, ali? To je to. Z tega... Ja. Oprosti. Ne. Z tega vidika sem se jaz pol vrgal v jogo. In od takrat naprej, ko sem hotel to, sem rekel, ne, pač. Se mi zdi, da če bom moral doživeti, kaj tazga se bo že izgodil. In sem imel tudi pol kasneje, kar eno precej zanimivo izkušnjo, no? Ki tudi ne pojasnila na nek način z strani logičnega razmišljanja, ampak se mi zdi, da lahko na nek način naravno prideš do nekih spoznanj, če že. Ja. Je pa treba zato zaupati procesu. In pa ne pričakovati, kaj bo. A ne? Pač skočeš v brezno in ne veš, kaj je dol. Se prepustiš, sam. Zato moraš biti malo nor na nek način, da upaš narediti ta lip v neznano. Ne? Ja. In pa zaupati. Ja, eno lepo stvar si rekel. Rekel si, da ko si spoznal te ljudi na Soči, da si bil bolj pomirjen. Viš, zato je meni pomembno, da si ti začutil, da to zgodbo lahko deliš skozi svojo resnico. Ja. In sem ful hvaležen, da si jo, hvala. Verjamem, da to ni najlažji, sploh če se nekom prvič vidiš. Ne? Ampak, če je to platforma, kjer bojo ljudje mogoče s podobno izkušnjo, ko to poslušajo, rekel, ok, nisem sama, ne? Ti mogoče kdo kaj napisal ali pa karkol, veš, je to nekaj zelo lepega, kar lahko za ljudi narediva. Ne? Ja. In ne pridejo komentari od ljudi, ki jih je samo strah. Ja, veš, samo strah jih je, ne? To so samo fantje pa punce, ki niso šli ven iz une sobe, kamor so jih starši recimo zapirali ali pa niso dobili tega občutka varnosti, a ne, od njih. In zdaj na ta način izražajo to svojo jezo, agresijo. Ja, se veš, iskreno se ne obremenjujem več s tem, ker se pravim, hočem res samo dobro narediti. Čud se, stari. Ja, in kljub vsemu nekako spremem tudi take poglede, ker veš, ko bi meni nekdo to razlagal pred to izkušnjo, bi bil tudi skeptik. In nekak na stvari, ki jih ne vemo, ne poznamo, ki so nove stvari, vedno stopimo z nekak neko previdnostjo in strahom. In na to seveda se pa tudi zoveš na primeru načina. Ne? Ali je to, ne vem, v tem primeru lahko v komentarjih pucanje rasnih strahov, nabijanje ega, ali je to metanje polen pod noge, ali karkoli manje kredibilnosti na take in drugačne načine. Ampak pač ne počnejo, sej, mislim, mogoče bo pa njih tudi prijetilo življenje, nekaj taka izkušnja. Točno to. Nočem, a ne, ampak... Sigurno, ja. Te čist razumem, popolnoma razumem in velik nas, ki mogoče imamo neki vseb noter, ki nam govori, dej svoj potencial, dej klesi z nekim namenom, a ne, dej izkoristi ga, se s temi strahovi soočamo in že sam recimo podcast, a ne, nekdo mi men reče, je pa to zgleda easy, kaj ti delaš, ne, ja. Probi. Ja, probi, da. Ja, točno to, a ne. Zato tudi ostale ljudi, danes sem, evo, zanimiva izkušnja, sem šel na sprehod tamalo in sem videl 3 delavce, ki so zabijali en kov v tla, ne. In prv glasek je bil nek tak programček iz preteklosti, ne vem, so starši to govorili, ko lejk, 3 morajo en kol zabijati, ne. A ja. Veš, prvi bil ta, ne, ali pa lejk te delavce, to se, da bih stoji en delal, a ne. No in potem ljudi, tako malo sem jih gledal in v enem trenutku taka hvaležnost, tako ono, brez vas ne bi imel stavb, ne bi imel tega. Premalkrat se spomnim na to, koliko ste vi tudi pomembni, a ne. Ja. Koliko se kaže neke direktore, koliko se kaže neke poslovodje, kaj vse so ustvarili. Medtem pa eni preprosti ljudje, ki tam le zabijajo, ko ta planet v bistvu tudi na neko vrsto manifestirajo, tako da tudi njim, a ne, hvala pa poklon, a ne. Dve stvari sta mi prišle na misel najprej. Sicer se mogoče malenko stvarim nazaj. Na stvari, ki jih počneš z dušo in srcem, za vse druge ljudi zgleda, kada so izi.
Zaradi tega, ker si ti full in, čist cel si noter. Ne? Mm. In daješ v svoj maksimum. In med tem, ko delaš, to žeriš na nek način. Ne? In to se vidi pri tistih ljudeh, ki to delajo s srcem in dušo. Ne? Zdaj, če pa ne, je pa prisila, pa ni autentično. Ne? In zdaj pa to tako, ne? To lahko počneš v življenju, kar kol češ. Se noben poklic ni manj vreden. Zato videl recimo v bolenci, ne? Je bilo zelo zanimivo. So mi enkrat mi nekdo očital, da že kot otrok, da imam težavo z avtoriteto. Ne? In danes lahko tisti osebi rečem, da nimam težav z avtoriteto, če je ta grajena na nekih pravih temeljih. Vrednotah. Če pa imaš avtoriteto zgrajeno na kretenizmu, ne? Pol imaš pa problem s tem, da ne verjame vate. Ne? Ja. In veš, poklicije v zdravstvu in medicini, ne, imaš vse sorte, imaš od zdravnikov in gremo, ne vem, sester, čistilk, terapevtov takšnih in drugačnih delovnih, fizioterapevtov, skratka. Če čistilka ne bi spucala ordinacije oziroma operacijske sobe, ne, bi to lahko ogrozilo pacienta oziroma njegovo življenje. Ne. Tle ni samo kirurg tisti, ki upravi neko svoje delo v korist pacienta, tle je to čistilka, ki skrbi za vse v zadju. In je treba vse na enak način spoštovati, ne glede na to, kakšno delo nekdo upravlja. Ne. In če vidiš to človeka na tak način, in se narobe to, če se malo pošaljaš, kdaj, če kdo recimo gleda med tem, ko en kol zabija, ampak ja, važen samo odnos, kakšen ga imaš ti pa do tega človeka. Točno to. To je tisti. To je ena taka lepa prispodoba, je pač imel odnos direktorja in takega imaš s hišnikom. Ne? No, to je neka taka prispodoba. To. Ampak jaz mislim, da zato je potrebno, da ti na seb ta prvo razčistiš, pa se zavedaš teh vrednot. Ne? Ja. Ja. Pa glede avtoritete, ne? Jaz tudi v ta koš padam, ko sem imel probleme s tem. Mm. Od učitlov do trenerjev do takih. Ampak, ko pogledam nazaj, stare ne da vseha, ne? Tiste, ki sem jaz začutil, pa ki so neke vrednote imeli odzadi, ki sem jaz čutil, da mi hoče dejansko nekaj dobrega, tiste sem jaz upošteval. Za tiste sem jaz bil pripravljen to boja. Ne? Ja. Ampak uni, ki pa so hotel sam, a veš, zato, ki sem jaz tako rekel. Ne? To sem to. A veš, stari, tle boš pa ti mene zgubil, ker jaz pa ne moram se pod to podpisati. In da so me recimo hotel nekako kalupati ali pa nekam dati, da se bom pa jaz neko vlogo igral, ki meni ne paše, nisem mogel. Ja. In tle pa odpor do tega človeka. Ja. Poznam to, ja. In tle, če čistko zdaj malo racionalizirava te dve različne verzije avtoritetne, ki jih danes mogoče tudi spremljamo, pa se lahko vsi povežejo s tem. En tip avtoritete ima rajš ljudi kot oblast oziroma moč. Ne? Ja. Drug tip avtoritete ima pa samo željo po kontroli in pomoči. Ne? In ta tip, ki ima željo po kontroli pa pomoči, s tvojimi vrednotami, z mojimi vrednotami, mrskoga drugega ne se upada, zato ga ne slišimo. Ja, ja. Medtem, ko nekdo, ki dela iz ljubezni, ki želi dobro, ki da je ljudje na prvo mesto, ki v bistvu on služi ljudema, ne? Ja. Tazga bomo mi podpirali. In ga niti ne bomo gledali kot avtoriteto, ne. Ampak samo kot sočloveka, ker tako tudi on ne zvita. Ne? Ja. In se to, veš, jaz mislim, da imamo to zakoreninjen vseb notr že od otroka naprej. Hmm. In z vsemi profili, ki prihajajo z nekak višje pozicije, če že nad nas oziroma ali nas na nek način vodijo, usmerjajo, karkoli pač tukaj mislim, mogoče malo bolj na učitelje, naprimer, kot otrok, se z njim soočaš. Ne? Še sem bil isto, ne? Sem imel na učiteljco, ki je bila strah in trepet šole. Ampak ne zaradi tega, da bi bila grozna, da bi se drla, da bi bila, ne vem, pravim, to tako, ki je bila una pri Matildija, veš, tista. Ja, ja, ja. Ja. Ne, ne z tega vidika, ne, ampak ona je imela tako močno autoriteto, da smo jo dejansko, mislim, jaz sem jo spoštoval, že kot otrok, ne, in njo sem imel najrajš, ker mi je dala jasne meje, red, disciplino in pa tudi men vrnila neko spoštovanje, kljub temu, da sem bil otrok. Mm. In je znala z mano zelo, zelo dobro delati in z mano ni imela nekoli problemov. Med tem, ko pa je bila druga, recimo, drug profil, čisti kontra, ne, ki je pa svoje frustracije pucala na men, ne, ki je bila pa hinavska, zahrbtna, ki mi je kdaj kakšno tako, veš, ki ti kdaj kakšno tako spusti, ki je sploh, ne bi zaznal, če ne bi bil na to pozoren, ampak odrasli ljudje znajo zelo napredkan način pikant ali pa ponižati. Ali pa, ja, ja. No, veš, in
ko sem pa to začutil, ne, to neiskrenost, ko sem videl tisto masko, ne, in pa ta škodoželjen pristop, to je bila pa vojna. Vedno. Nisi popustil, ne? Ne. Ja, ja. Ne. Ampak kot otrok svoja škoda. Ja, ja, ja. Je, tako si znal, tako si se branil. Tako sem se branil, ja. Ja, ja. Ja, tako si se branil. Ja. Zdaj, ko greva malo bolj v ta del, s katerim se zdaj aktualno ukvarjaš. Za tranzicijo v ta del bi te podal besedo, pa bi te vprašal, kaj te je potem poklical potem, se pravi v sklopu te rehabilitacije, ki si jo delal, da si se začel pa ukvarjati z ADHD-om? Ja, jaz sem imel že tako, veš, ko bi rekel, kot majhen sem bil izpostavljen s tem, da imam to, da sem impulziven, da sem hiperaktiven, da me je posod dost. In pa predvsem opažil sem eno stvar, ki me je ful motila pri meni, da jaz ne moram te svoje pozornosti ujeti in jo obdržati na eni stvari. Mm-hmm. Na tisti stvari, ki mi takrat ni pogodil, ki me ne zanima. In če me pa ena stvar zanimala, jaz sem 100% noter, ma kje, 110% pozornost, ne? In to ure. In šola ni bila glih ravno po mojem godu, no, in tle sem imel pol največ tudi težav na račun tega in veš, ko sem jaz hodil v šolo, to ni bilo še toliko poznan na nek način, sem bil, dva sva bila takrat z odločbo. Eno od tega je imel motnjo pozornosti, jaz sem imel pa ADHD, ne, kot je zraven še hiperaktivnost. In takrat sva bila dva na šoli prepoznana, verjetno jih je bilo več, ampak ni bilo še toliko močnih kot teh presajalnih testov ali kakorkoli. In pa ni bilo še toliko znanja okrog tega, no. In danes, če pogledaš, danes v enem razredu na osnovni šoli, na točno taj, ki res delam, je 6 otrok, ki ima potrjeno težavo s pozornostjo. In to je v blaznem porastu, ne? Če ješ samo gledati predpis odločb, je ful. In pa so nas v svojem življenju hodili do mene ljudje z raznimi vprašanji, ne? Ja, kako pa si ti v šoli? Ja, kako pa si ti, ne vem, se učil? Kako pa si ti se znal umiriti, pa take stvari? In se je kaj zbudil pol spet tist, da to, kar vem in znam, da lahko na nek način predam. In sem imel priložnost, da me je nekdo povabil, kaj dela z otroki na tabor in to je bilo lih po nesreči. Jaz sem bil takrat na bolniški, nisem vedel, kaj ne delam in sem šel na en tabor čistko, mal da vidim, kako oziroma kaj tam počnejo. In ko sem pa šel tja, ko sem začutil otroke, ko sem začel dihati z njimi in ko so otroci začutili ta moj vibe, ker imam jaz eno, pa ne bom rekel težavo, ampak jaz lahko padem ful v tega otroka. Ne? In moj ta otrok v meni je star tam cirka od 9 do 13-14 let. In ko se zagledamo med sabo, ko jaz spustim tega otroka ven, to smo takoj na istem. Takoj. Ne? In takoj lumparije, takoj raziskovanje, takoj nekaj delaš skupaj. In ko sem vstopil to, ta svet noter, jaz sem videl pač, to je to. Jaz moram to početi, jaz moram to dati otrokom. Ne? Pa lepa samo šlo naprej. In je prišla v bistvu ideja, da naredim neko predavanje o ADHD-ju čistko iz mojega izkušnja, iz mojih pogledov, pa še podkrepljeno z nekimi dokazi v zadju, z raziskavam, čisto, da podam malo svet, kaj je to. Ne? In no, še pred tem, kako se je prav začel, je bilo pa to, no, tisti je bilo pol naslednji korak. Pred tem sem pa opisal faks, sem opisal magisterij, vmes, ki sem bil doma, v bistvu doštudiral tudi, zdaj imam še magistersko za narest. Skratka, in je bil tam en predmet, kjer si imel možnost narest ali videoposnetek edukacijski ali pa seminarsko. Jaz seminarskih ne maram, da dobijam. Sem rekel, tu gremo videoposnetek, ne? Dej, ven. In sem posnel anksioznosti, ker sem imel pa izkušnjo paničnih napadov pa anksioznosti. In sem dal celega sebe ven. In to je bil tak bum, to je letel. To je šlo, a ne? In tudi medijski odziv je bil pol na to. Vse se je poklopal pol še z nesrečo pa tem. In kasneje sem pa rekel, pismo, jaz moram še v ADHD-ju dati ven. In sem posnel video, tisti je bil pa sploh, ne vem zdaj, koliko ma ogledal, ker se s tem nisem toliko, mislim, da je šlo preko 100 000. YouTube. Mislim, da sem dal na Facebook, na YouTube, ne vem, koliko ma. Na je Facebook. Pa gor. Ja. A boš lahko link zrihte, da ga prepopamo od spodnje, ja, v komentu.
Je tudi na YouTubu, ja. Top. In ko sem dal pa to ven, na takrat je pa začel poplave staršev, kako s takim otrokom, kaj narediti, kaj je v zdravilih, kaj je to guntriti, stojne na vprašanje, stiske, ni da ni. Pa sem pa rekel, ne, kle moram dati, kar vem in znam, kle moram pomagati na nek način. In sem naredil pa prvo predavanje, to je bilo, mislim, nad mojimi pričakovanji. Jaz sem mislil, da bo to, ne vem, 15-20 ljudi, a ne, sem imel pa, ne vem, kol 75-80 volka v dvorani. In sem rekel, pač, kle so potrebe res močne. In pa sem pa začel v to smer razvijati svojo kariero. Komu si pa predavil to? Kdo je bil? Odprti javnosti. Predvsem, čisto, predvsem starši, kdor hoče. Prišli so starši, učitelji, tudi vsi drugi, ki se ukvarjajo recimo z otroki v šolskem okolju, svetovalne službe, specialni pedagogi. Tako da danes pa hodim po cel Sloveniji in pač predavam učiteljem, pol, pa nisem si predstavljal, da bo kaj tazga. Ne? Ja, verjamem, ja. Verjamem. Prej gre, na to bi te nekaj še vprašal, nazaj bi se malo vrnil. Omenil si napade, panike, anksioznosti, da si imel nekaj, kar je bilo tudi tvoja izkušnja in si jo hotel deliti. Kje na tej poti si to najbolj čutil? Anksioznost oziroma tesnoba oziroma paničen napad se mi je zgodil po cirka letu pa pol po poškodbi. To je bilo takrat, ko sem začel zgubljati stvari, ki sem jih dosegel v življenju, ne? Sprav kariere. In zdaj, ko pogledam nazaj, je ta nagon po samoohranitvi, po preživetju bil tako močen v meni not, da ko sem zgubljal po kariero, pozicije, vse stvari, enostavno nisem več vedel, kaj bom v življenju počel, nisem več vedel, kdo sem, kaj sem, kako bom. In pol je začel samo tiščati tako počas, ta strah me je začel preplavljati, tako na dnevni bazi je bil samo en tist, kaj pa bo pol, kaj pa bom to, vse je bilo vezano na neko prihodnost, ki si jo nisem mogel prijeti. In kjer nisem mogel kontrolirati pa usmeriti, kjer nisem imel nadzora, je tesnoba začela stiskati. In je bilo noro. In enkrat sem šel na pregled, mi mene preleti kolega z motorjem, pod nujno, dočkan sirenam, žuf, mim, jaz gledam, samo tako je šlo. In samo tist pač, samo moj svet se je samo odpelil mim. In v tistem sem nekako zdržal do doma, nekako da ni vam prišlo in samo vrel. Pol je pa samo stisano in je, zdi bilo hard. To je bilo ta občutek krivice, občutek nemoči, tako brez upa, samo požaral me je totalno. In to je bil moj prvi panični napad, ki je trajal 2 uri. Pomeril me šele, kaj je prijatelj prišel do mene domov in mi dal v bistvu apaurin. Me šele ta zadeva pomerila. Tako. Kar sem jaz naredil, je bilo v bistvu to. Ne. Ko sem se stavil, ko sem rekel, nač, pustimo glavo, zelo je treba telo zrihtati. In sem dejansko vse dal dol, vse potlačil. Zanimiv, ker je prišla psihologinja k meni v bolnico, da se je pogovorila o tem, ne. Smo v bistvu rešvala njene probleme, ne mojih poleže. in smo videli, da ne bomo nič kaj naredila. Ne. Niti nisem vedel, da v debato so padla čista. Ne. Ja. In, spet si se dal vlogo tistega, ki pomaga, ne? Ja. Sebe pa pustil nekje tam. Ne. In ta zadeva pa prbila. Vse je prišlo, vse. To je bilo hard. Pol je bilo, ne vem, sred špara, v restauraciji, sploh nisem vedel zakaj, nič, sem začeli stiskati. Sem tako, nekle, polna restauracija, polno folka. Sicer, takrat sem ga že uspel obvladati. Dihanje? Ja, pol je bil drugi, no, ta drugi trajal manj časa, takrat sem rekel, to jaz ne moram tako iti v to naprej, ne moram tako živeti, ne, in kaj čem narediti, kaj čem probati, kaj lahko naredim. Sem raziskoval malo splet in ugotovil eno stvar, jaz misli ne moram odmisliti. Zdaj, vse, kar počnem, če rečem ne, samo še ja in samo še 3-krat huje, še 3-krat bolj, ne. To je en fraktal, ki ni konca. Ne. Ja. In pa sem videl, nač, edina stvar, ki te umiri, je uporaba telesa. Edina stvar, spomnil sem se, ko sem še biatlon treniral, ko sem se umiril, ne. Z dihanjem, se res, ne, kaj lahko narediš? Pa je to tisto, kar si pretekl tja, sem naredil, jaz sem si predstavljal trikotnika, ne, vdih, izdih, prazna pljuča, in ko so bile prazna pljuča, je bil strel, a ne,
In ko je naslednjič me vsekal, sem probal to delati. In jaz sem skrajšal panični napad za ful. Ja. Trenutek te da. Čist, čist. In pol, ko sem pa dobil nazaj kontrolo, sem dobil pa moč. Nadzor nad sabo, vidim, da zmoremo. Pa sem gotov pa še eno stvar, ne? Videl, da greš pa lahko tudi v hladno vodo. Ne? Tist je pa čista simulacija paničnega napada. Čist. Stisne, glava, govori ven, ven, konce, nimaš kaj početi, umr boš. In pa pospešeno dihanje, utrip. In pa tam noter je pa samo... Ok, vse je v redu, jaz imam kontrolo, jaz sem šel sem noter, jaz imam nadzor in umirjaš. To je pa, jaz pravim, ultimativni trening. Ultimativni. Ful lepo, da si to omenil. Obe dve te zadeve, dihanje in ledena voda, tudi če ni paničnih napadov, sta tako zdravilo za telo, a ne? Kaj je dano za ston nam, a ne? Ampak ne. Jaz rabim uno, ki plačam, kam je en rekel, ne. Ne rabaš. Ne. Ampak je neudobno, je neprijetno. Zelo. In meni še zdaj, ko gremo dihalne vaje, ne, jih probam jih delati vsaj 4-krat, 5-krat na teden. Še zdaj, ko gremo noter a ne, pa kva to delaš, dej nekaj. Sam eno rundo danes, zdaj danes sam eno rundo. Kam se ti vodi, staj? Komfort. Ampak v tistem dihanju, tisto občutek, kaj pa delaš? Delam dve variante, eno imam soma breathing, eno imam pa Wim Hofa, ne? Torej bolj na hiperventilacijo. Takrat probam iti bolj v zaradi tega, da ta retention, torej brez kisika, da držim, takrat se probam malo z občutki po telesu igrati, da vidim, če me kaj špikne, pa grem pol malo tja, čistko, zavestno. Drugače pa ta soma breathing je pa bolj, je pa v bistvu box breathing, je pa 4 sekunde noč, 4 sekunde ven, 4 sekunde noč, 4 sekunde ven in samo plavaš. Ne? Pa strebušna prepona. Tako, ja. Ta je pa bolj za v tak lažji intro v meditacijo, ali pa da se umirim, ali pa čist tako, kdaj zdaj že. Se usedem in pač diham, kakor mi paše. Ne, lih to bolj, ker ne dajem občutek na ta mir, ki odzadi nastaja počas, ker se telo malo bolj umirja. Ampak ja, zdaj, če nekdo to posluša, pa recimo se z nekimi paničnimi napadi, ki so malo manjši, ne, toliko, pre tebi je bilo res org, ne, si ga mogo res spucati. Ampak to se dogaja tudi na manjšem skelu, ne, na manjši skali. Ja, prvo se dogaja na miselnem nivoju, ne. Ja. A veš, ti samo misli govorijo, v bistvu ti pričarajo neko izkušnjo prihodnosti, kjer ne uspeš. Ker ni uspeha, ne, in greš v bistvu na nek način samo destrukcijo v prihodnosti. In če se ta zadeva pojavlja vse pogostej, zadeva seveda, kar se ti v glavi dogaja, telo podoživlja kot realnost. Ne. In ti sebe lahko nahajpaš, lahko se pa totalno zabiješ, ne, lahko se pa tudi totalno, ko bi rekel, sprovociraš do te mere, da tvoje telo reagira, kot da je v čistem napadu. In to je ravno ta princip, kaj se dogaja pri anksioznosti oziroma pri paničnih. Ne? Ti v bistvu treniraš svoje misli na to, oziroma na to, da greš, na to, da si ogrožen. In da ne boš uspel, da imaš neko katastrofo pred sabo. In na to odziva se odziva tvoje telo čist tipično. Ne? Se pravi, kaj se zgodi, ko si ogrožen? Ja, pobegan. Če ne moreš pobegant, kaj moreš narediti? Ne? Aktivira se ti pljuča, se pravi, dihat moreš. Pa zakrčte. Zakrčte, ne, mišice, v skeletne mišice gre kri in pol so pa prvi znaki, ne, se pravi, glava, pol mišice, ne, se pravi, se postavljaš v to pozicijo, ne, zapiraš se vase, to obrambeno in borbeno pozicijo, ne, pol naslednja stvar je pa že potreba po kisiku, te pa že začne stitkati, ne, in tukaj, ko smo enkrat toliko deleč, kle greš pa že preko, k tem paničnem napadu, napreko te meje. In ko pa kle prije do te točke, da ti glava začne govoriti, ok, tole pa ni v redu, ok, kva če bom umrl, ok, zdaj pa konc, ja. Zgubljam kontrolo, zgubljam nadzor, ne poznam se več tazga, ne, pali pa panika. Pa enkrat tam odpadeš, pa samo naredi. Jaz pravim tako, kada bi te paril, vrgo upravljen stroj, pa centrifugo pržgal, iz katere ne moreš ven. Je pa že predelč. Ja, seveda pa vseka, ne. Pol je pa dihanje. Ja. In pa jog, in pa beg. Ja. Predvsem beg iz telesa, z katerega ne moreš.
grozen. Mislim, da se rešiti prej, a ne? Zato je bistvo, da začneš opazovati svoje misli. Ja. Opazovati telo, zato da si čuječ, zato jaz pravim, a ne, folku. Ne se bat meditirati, a ne, vsed se zapri oči, pa sam bod. Spod ne rabeš neč delati, sam bod, sam opazuj, sam glej, kaj se ti dogaja. Ne? Pa zavedi se, da misli nisi ti, ne? Tako. Tako. Ta je tudi taka ključna. Ne ker telo, misli, misli z več misli mi ne už rešiti, kot jaz prej rekel. Ne? Če mi jaz rekel, zdaj temu ne, bo pol ja, pa ne. Distancirati, biti v vlogi opazovalca in videti. Ne? Jaz en dober primer imam, ne? Mogoče ga už kdaj lahko uporabil. Meni je pomagal. Predstavljati sem si začel cesto, pa avte, ki se vozijo po cesti. Ne? In vsak avto je misel. In pride avto in jaz ga spremljam in pa ga pustim, da gre, ne? Avto se odpele. Pride nov avto, ok, v redu, ampak jaz sem kle, jaz nisem avto. Ne? In se je fajn to poigrati, mislim, se to enkrat, dvakrat, trikrat, štirikrat na silo ozavestiš, pa pa rata default, ne? Pa ti takoj se zbudiš in rečeš, ok, v redu, misli so, spet me pelejo nekam, zanimivo, čudno, kako se še en občutek zbuja zdaj s to mislijo. Mogoče bi se mogel malo bolj začutiti, pa videti. Na začetku je to težko, dokler sebe ne ločeš v duma, ne? Ja, ja. In v bistvu, ko ti telo govori eno in glava eno, si ti sem tako, ok, ne, sej misel, ampak moj telo reagira, kaj ni zdaj naredim, ne? Pa s časoma pa vidiš, da v bistvu je to stanje, ki se ločeš v duma in telesa, v bistvu šele kle najdeš nek mir, ne? Sam, zato moraš pa ustrajati, ne? Ja. In pa delati. Ja, sigurno. Res dela ni nič, ne? Ja. Discipline, nujno. Lepo. Ta del, ko si razlagal za mrzlo vodo, bi se še malo bolj potopovan ga. Jo, ja. Ker še prvič v mrzlo vodo. Ja. A se spomniš? Se. Se. Bilo je v Završenci, to je tam, kjer sem jaz praktično doma, to je Završniško jezero, ki je akumulacijsko. In Višji gor, zdaj nažalost so te poplave in kar je bilo vse uničilo tisto dolino, je bil en tak del, ko sem jaz vedno hodil sedeti tja in se pač, sem čas sam sabo preživljal, sem kaj rezal, kakšne palce, pač tam je bil moj plec. In je rekel, lih tako zavila, da je bil en rukav, ko si lahko šel noter in si se lahko namočil not. In sem se polet dosti tam osvežil, pa šel naprej. No, pol sem se pa vračal tja s tem namenom in prvič, ki je bilo, mislim, že samo to, kdo to dela, a si ti nor, kaj če bom zbolil, vse ti, a veš, vse ti zadeve, mislim, pol, ker sem nogo not pomočil, ker si začel peč, ker si začel boleti in pol sem kolebal tista, čem notar, a ne it notar, čem res, a ne. Pol sem pa na neki točki sam, tako, ker sva že malo načela, ne, samo videl ta boj notranji, ne, sem tako, a boš, a ne boš, kaj boš zdaj, sem rekel, ne, pa se sem se odločil, da bom, pejt. Ne? In ta vztrajnost proti cilju, ta, da sam ga sebe ne razočaraš, da sam ga sebe ne izdaš na nek način, če sem to rekel, bom to naredil, ajde, gremo, vum, sem rekel, grem. No, ko sem šel not, se je bila odločnost, to vse skupaj, ne, do pasu, pol tam je una točka, pr se veš kje, ka je, ko moraš čez, no, pol naslednje nivo je tukaj, od pasu na vzgora, ne. Ja, ja, ja. No, ko sem pa šel, klenot je pa stiseno, ne, in tako je bila asociacija na paniko, tako je, ane? Tako je bilo čist. Občutek, ne? Fak, ane? Čist, identično, ane? Spet se mi bo to zgodilo, ane? Konc je, spet mi šel v paniko, pa sem videl, pa ne, sem rekel, se grem lahko ven, kadar čem, ane? V tistem je pa samo splahnel, ane? Ustal sem not cirka 10 sekund, 15-10 sekund, pa sem šel ven, ampak pol po tistem, pol ta občutek pa tistem, kako sem se pa tem počutil, to je bilo, mislim, buden, živ, volja, motivacija, kar od nek, kaj na poplava teh prijetnih občutkov, sem rekel, to je zdravilo. Potem si hodil, čez dali več, ja, čez dali gdje. Ja, pol sem videl pa še eno stvar, jaz sem bil, po nesreči, jaz sem zgubil tam, to je bilo 14 dneh, sem zgubil 20 kil, s tem sem imel nikoli maščobe in mi je pobralo vse mišice in sem bil res švoh. Mene je ta voda mrzla toliko ujačala, tako fizično ujačala. Jaz sem se pobiral, če sem se do takrat, ajde, s hitrostjo, ne vem, avta, sem se pol s hitrostjo aviona, če že. Res je šlo samo še na zgore, ne? Pa ne samo telesno, ker sem jaz moč dobil mentalno. Jaz sem začel verjeti vase. Ne?
sicer sem pretiraval, ne, sem nagnem bil k temu, ne, da hodem, ne, in že, ko sem bil bolenc, sem rekel, ok, hoče čim prej z bolence, hrane za nič, nimam kaj več kaj početi. In sem čul kar peš po celemu hodniku, krok liftov pa nazaj. No, na poti nazaj sem skoraj skup padel. Sem pretiral, pa sem delal počepe na eni nogi, ko sem hotel se ujačati, čim prej postaviti nazaj. In mal sem nagnen k tem, no, da grem v ekstrem. In sem kle tudi na nek način mal pretiraval, no. Ampak sem se pol ustavil, no, ko sem videl, bil sem takrat, ko sem prvič začel, sem bil največ 12 minut pa pol v ne bom izdal lokacije, ker mi je ful stopinje vode, povej. Stopinje vode ima, pa po letih ima 5. Tako da takrat jih imel 2-3 tam nekje. To je to. Ja, se, 12 minut pa pol. 20 minut pa pol, ja. Takrat mi je začel pa bolet v sklepih not, se rekel pa moram manj. Ja. Pa kar je najbolj zanimiv, na neki točki, ko sem to vse pogosteje prakticiral, je men postajal toplo. In to klem je ratel toplo, pa se je širal v hrbet, pa je šlo vedno bolj gor. V končine so me še zeblja, ampak to mi je bilo bizarno. Bizarno. Hodo. Ful so pomembne te tvoje izkušnje zaradi tega sklopa, ki se ga bo zdaj dotakana, torej tvojega noga poslanstva, ne? Da mogoče lažje tudi jaz razumem, iz kje nekako zdaj črpaš svoje znanje pa svojo suverenost. A ne? Ja. Ker ko delaš z otroci, je to velika odgovornost, ker ogromno programiraš. A ne? Ja. Ja. Tako da dej me zdaj pel v ta del, konkretno. Torej, imel si prva predavanja na šoli, videl si tukaj nek potencial. Ja. Kam se je to pol razvil? Mislim, jaz sem videl ena stvar, na to podhranjenost staršev, to podhranjenost učiteljev oziroma napačnih pristopov, če že do takih otrok. In pa predvsem, kar sem videl, ogromno krivico, ki se dela do teh otrok. A ne? In ko pa jaz začutim krivico, se pa meni aktivira nek tak močan občutek, da zadostim pravici. In to je pa zadeva, ki me ne ostal. In sem se odločil, da rešim svet. Zdaj, z tega vidika, mislim, vem, da je malo utopično, ampak mi je ful dober, ker vem, da nikoli ne bo konca. In preko si rekel programiranja, jaz ful, ko delam recimo z otrokom, jaz nočem biti ta, ki ga bo dajal v kalupe. Jaz hočem njemu samo odpreti polje in pokazati možnost. Ne? In da otrok sam pride do tega. Ne? Ker pristop na nek način tist, to lahko, to ne smeš, to lahko, to ne smeš, se mi mislim, niti na meni obrestval in mislim, da se tudi pri otroku kaj preveč ne obrestuje. Saj pri takom, kakršen sem bil jaz. Ker je sem mogel vse svoje meje nekako sam sprobati. Ko je meni rekla učiteljica, ne smeš iti, ko smo bili na planinskem taboru, ne smeš iti nikamor izmer poti in splezati. Jaz sem samo gledal skale, kje bom splezal in sem že videl poti, kako bom šel gor in dejansko šel. A ne? To je tist prepovedano jabolko, a ne? Ki je najslajše. In tle noter sem videl stimulacijo, ne? Se pravi, da me ne ujamejo, da lahko pobegnem in pa da še da me ne ulovijo, oziroma da me ne vidijo, pa da me ne ulovijo. Ne? In če izhajam z tega pol tudi z otrokom, ko delam, naprimer, vidim v bistvu, da ga lahko opozorim, mu povem na svojem primeru, kaj se mu lahko zgodi, na nek način, če želi probati nekaj, kar je malenkost rizično, seveda, ne preveč, ja. Sem zraven, pa ga vodim, pa usmerjam, pa varujem, ko pa hoče preseš tisto ultimativno mejo, pa jasno postavim mejo. Ne? In tukaj ne nastopam z jezo in pa s tem, ampak samo tisto ostro za avtoriteto in pa ne popuščam. A ne? Pa tudi z energijo dam vedeti, da no way. In to so mi nekako pristopi. Zdaj, vprašanje je bil točen. A bi rekel, da več delaš z otroki ali z učitelji? Ja, do zdaj sem kar precej delal z učitelji. Eno obdobje, ker se pravim, ko sem začel po šolah delati, jaz se nobenmu ne prodajam, niti se nočem. Ker tam, kjer je potreba, tam, kjer je želja, tja bom prišel. In ko sem enkrat tudi predal na parih šolah, je šel glas verjetno kar predvsej naokrog. In sem imel obdobje, kad sem ful predaval po šolah. Se še vedno ful. Pa sem delal pa delavnice z otroki, pa individualne z otroki. Ampak ne toliko pogosto, ko sem predaval, ko sem v bistvu na tedenski ravni. Zdaj, ko sem pa v šoli,
ko prav v šoli delam, lahko rečem pa, da delam več z otrokom. Mm. In mi je top, pač. A bi rekel, da je ADHD sam po sebi, prej sva se ga že malo dotaknila, pa se ga zdaj še enkrat. Ja. Misunderstood, torej, da ga ljudje ne razumejo lih najboljš. Definitivno. Ker je neka nalepka, ne? Ker je ja, tako zelo površinska. ADHD ima, pust ga, ne? Lih to je narobe, pust ga. Točno to, ne? Veš, ko jaz, če bi bil prepuščen sam sebi, veš, jaz sem bil otrok, ki je, oziroma jaz bom tako rekel, če imaš ADHD, si alergičen na dolg čas. Prav, ko doživiš dolg čas, je to nek občutek frustracije, ki ne moreš hendlati in rabaš eno stimulacijo, da ta dolg čas presekaš. Ne? In problem je, če otrok prepuščen sam sebi, če nima nekega varnega zaupnika v staršu ali pa v učitelju ali pa v prijatelju ali pa v psu, tako kot v mojem primeru, je v bistvu zelo nevaren, da je spravim tako, kreneš s poti. Ne, na svetu imaš tisto markirano pot, pa imaš pa tisto kozi stezice, ki te odpeljajo tudi proti prepadom lahko. Ne. Ja. In zelo dišijo te kozi stezice, ne, ker so zelo mamljive. Pa lepe, dolg čas ti zihnov, ne? Dolg čas ti nov, ne, ker plezaš, pa mal visiš nad prepadi, pa to, ampak na neki točki lahko padeš. Ne. In če živiš tako intenzivno, in pa tako impulzivno na nek način, kot kar ADHD, pa si zelo navaren, da večkrat padeš. Mm. In problem je, da na neki točki lahko toliko padeš, da se ne moš več pobrati. In tukaj govorim o formiranju neke osebnosti, ki je toksična, manipulativna, lahko v tem, da posegaš po substancah, ker moš vedeti v osnovi, imamo nekako premakovanje neurotransmiterja dopamina. Mm. In dopamin sam po sebi ti dajo občutek motivacije. Ne? In pa tak nek pleasure feeling. Ne? Dober občutek, ampak najbolj je tist notranji feeling motivacije, da ti vzdržuješ in pa neko aktivnost in pa delo do svojega cilja. In če tega nimaš, iščeš motivacijo v zunanjem okolju. Predvsem pa iščeš neke te hitre, kako bi rekel, zadostitve po tem dopaminu. Da, da hiter dobiš ta rush dopaminski. Ne? In to so ti pa vse igrce na telefonu. To ti je hrana, ki je bogata z močnimi okusi. Mm. Fast foodi, sladkor sploh. Ne? Mm. In seveda pa pol tudi alkohol, ko ga spoznaš prvič. Praktično vse, kar je zasvojljivo. Ne? Nikotin. Vse, nikotin sploh. Ja. Vse to sproža dopamin. Ja, ja. In če govorimo o substancah, ista zadeva. Ne? Ga pa sproža tudi mrzla voda. Ne? Uf, in to zelo. In to zelo. A bi rekel, da zato mogoče to deluje pri tebi? Mislim, da tudi, ja. Ja. Mislim, da tudi. Mislim, deluje v tem smislu tudi, da težko neham s tem. A ne? Pa mi ni težko, no. Sicer ne smem pretiravati, ker je še vsem stres, a ne? Ja. In nočem preveč tega stresa imeti, ampak po drugi strani pa, ko čutam upadanje volje, upadanje motivacije, to je moj red flag, voda. Voda. En primer ti bom povedal. Ja. En udeleženc na mojem workshopu, ne? Mi je prv session povedal, pa je tudi fan tega podcasta, tako da, Nejc, hvala ti, da spremljaš, cenam. Večkrat mi je napisal, da punco jokata, kak je tazga slišta. Mislim, da ima ta sozne oči, kakorkoli bi temu rekel. Postavan možakar, to je 1,90 m, skala. Prav dec. Ta pravdec, ja. On men na prvomu sešnu reče, ja, veš, jaz to neki zadev je naštev in je rekel, ja, jaz imam ADHD, ne. Mm. Jaz sem ga gledal, veš, in sem bil tako, no, upazil sem, kako se en del mene hoče prilimati na to etiketo, a ne, in ga takoj že zdaj drugače obravnavati. En del mene je pa rekel, to sem mu tudi na glas rekel, sem rekel, veš, jaz tega pizda, sorry, stari, ampak jaz tega ne vidim, ne? Da mi pač pokaž, kaj, mislim, razloš mi, yeah, da bom razumel. Ne? Jaz sem nemiren, jaz sem to, jaz sem un, jaz sem tretji, sem četrt, ne? In pol sva začela mi da delati skupaj. In sem v bistvu jaz opazil, da ko mi dva delava, pa ko dajeva fokus na eno stvar, da je to raketa. Ja. A ne? In sem rekel, stari, ja, pa ti edini problem, ki ga imaš, je to, da se preveč stvari naenkrat lotevaš. Ne veš točno, kaj bi bilo tisto, kar bo zate najbolj, in ko vidiš nekaj, kar ti je zanimivo, skočiš kaj. Ja.
A lahko probava najti ten način, da se zmenva, da se samo zavestaš, ker se ti to zgodi, pa se probaš vrniti na uno stvar, ki jo delaš. A ne? In mi je zdaj, zaključujem, in mi je zdaj rekel, pred kratkim sva se dobila, to je en let potem, rekel, life se mi je spremenil, stari. Mm. Ne samo zaradi tega, ampak že to, da se ne vidim kot žrtu, pa to, da dejansko imam občutek, da imam prednost pred ostalimi. Definitivno. A ne, da sem lahko v nečem res raketa. In mi je rekel, da je zdaj dobil en job, kjer je pa Facebook advertiser. Mm. In je rekel, ka mene spustiš noter v ads kampanje, to je to, pa jaz to spendam več, kot vsi ostali, meni tudi padi, ker sem rekel, evo te stari, evo ti tvoje etiketo. Zato, ki je lahko kreativen, zato, ker se lahko izraža, zato, ker lahko počne to, kar pač drugi ne morejo in to je, ko doživi nek ta impuls, ko doživi ta nek naboj, ko dobi neko vizijo, je praktično nič ni nemogočega. In to je tisto, ne, ko mene nekaj zanima, ko imam jaz nek interes, ko počnem eno stvar, kjer se mi aktivira ta pozornost, ko padem not, to jaz pravim, da je poslanstvo, zaradi katerega mi pridemo na ta svet. In zato je meni lih tista največja škoda, ko vidim te otroke, ki so takoj etiketirani, kot neozgojeni, kot problematični, kot leni, kot agresivni, kot brezsrčni, zlobni. Ko lahko to rečeš, to je najbolj srčen človek na tem svetu? Mm. To imaš otroka, ki ti ne bo nobene stvari prekrival, ampak ti bo dal iskreno vse, kar čuti v tem trenutku tukaj in zdaj. Ti ne bo prekrival ničesar. Ne more, ne? Ne more, ne more. Razen, če ni svojimi čustvi dosegal nekih želenih ciljev, kar pomeni, da je začel razvijati nek miselni in pa vedenski vzorc za dosegal želenih ciljev in se v bistvu priučil nekega karakterja, ki je manipulativen. Mm. To so pa povedi te čustveno vedenske moti. Razen v tem primeru. Ne. Mm. Pa to se da popraviti. Ne. Ampak kar hočem reči, ne, zaradi tega, ker si ti v sistemu, ki totalno ni pisan tebi na kožo, ki je totalno narejen za pridne punčke, ki sedijo v prvi vrsti, dvigujejo roko, čakajo na besedo, ki ne rušijo ideje učitelju, recimo. Ugajajo. Ne, in take stvari, ampak so avtonomne osebe, otroc, ki, mislim, zdaj delam z dvemi, ki sta dvojčka, mislim, biser, škaj to. Tak intelekt, take ideje, taka kreativnost, a ne, da samo gledaš, a ne, smem preveč povedati. Ja, razumem. Ampak in vidim potencijale v teh otrokih, če nam pravijo, da imaš ti primanjkljaj pozornosti, a ne, to ti piše v odločbi, piše motnja na področju hranjenja pozornosti ali primanjkljaj na pozornosti. Ne. Problem je, jaz imam pozornosti preveč. Ja. Preveč je in zato skače sem tja. Jaz moram najdeti način, kako to pozornost ujamem in jo držim na eni aktivnosti. To najdem pa samo tako, da počnem vse stvari na tem svetu, ki resonirajo meni noter. Kar pomeni, da se ne silam nekaj, kar mi ne sede, pol kasneje, a ne, ko iščem kariero, ampak da sledim svojemu srcu, sledim, jaz pravim, temu ognu, ki gori v srcu. Vsakič, ki zagori, that's the way. In če najdeš ta način, a je to video editing, a so to te edi, a je to karkoli, a je to reševanje. Jaz sem imel, ko sem šel na intervencijo, ma kašna primanjkljaj pozornosti, jaz sem imel čisti fokus, jaz sem videl take malenkosti pri človeku, da ko sem začel svojo kariero, so bili pozorni na njih šele reševalci z 10-15 letno kariero. Ja. Ko sem jaz dal kanal v žilo, recimo, ne, za infuzijo, ko sem prej v žilo, jaz sem točen videl v tem notranjem očesu, če lahko, točen videl debelino strukture in je samo padal, mislim, debelino stene žile, kože in je samo padal noter. Tup. Čisti hiperfokus. A ne? In če najdeš, kjer imaš to močno področje, če te usmeriš pozornost, če razvijaš to in če si v okolju, kjer ti omogočajo, da si kreativen in pa da si slišen, da delaš lahko spremembe, da nisi zatrt, pol, kakšna primakljaj, kakšna težava, kakšna motnja, dar, čisti dar. Mm. Problem pa je, kaj ga imaš, je pa impulzivnost. To je pa problem, ker si takoj reaktiven. Ne, se pravi, doživiš neko, kot otrok že, na primer, ko doživiš neko stisko, nek kakršen koli občutek frustracije, ne moreš v sebi držati tega občutka, ampak ga takoj daš ven. In to ga lahko pa na napačen način daješ ven. Ne. Ko čustvuješ, zelo burno čustvuješ. Ne. In največji problem je jeza, na primer, ki je zelo destruktivna. Ne.
predvsem destruktivna do odnosov, ki jih pač ustvariš. Mm. Ko padeš v to jezo, oziroma ko jeza pade, pride vate, če že, takrat se malo um zamegli. Ne? Jaz pravim tako, ne? Vsej smo angeli, ne? Ampak znamo biti tudi hudiči. Mm. Moramo se zavedati eno stvar, pa upam, da ne bo to narobe zvenilo, ampak ja. Moramo se zavedati eno stvar, ne? Da je bil tudi Lucifer enkrat angel. Ne? Mm. In ne pravim pa, da ko enkrat padeš, da ne moreš prijeti nazaj. Ne? Sam s takim otrokom ali pa s takim človekom, oziroma tak človek more delati na sebi. Ja. Dano ti ni pa nič. Ti ja. Se moraš naučiti krmarti po tem svetu in prilagajati določenim ljudem, določenim situacijam in opazovati samega sebe, kako se odzivaš na te situacije, zato da se v prihodnosti lahko pripraviš na take reakcije, ki si jih dozemil totalno impulzivne. Mm. Kar pomeni, da ne delaš na avtopilotu. A ne? In tukaj noter pa padejo vse vaje in meditacija, joga, mrzla voda, dihalne vaje, čuječnost, to je vse to. Mm-hmm. Vse to. In še pred tem mogoče, preden ti sploh imaš izbiro karierne poti, je en zelo pomemben proces, ne? In tukaj so starši. Definitivno. Torej že neka vzgoja, že če se pogovarjava, pa pač, da nekdo nima ADHD-ja, torej da je poprečen človek, kako bi rekel, no, noče zdaj reči normalen, a veš, pa je bilo to na koncu mojega jezika, ne? Kar je narobe. Ampak Že pri teh ful veliko vlogo igra, kako bojo pol se obnašali kot odrasli ljudje. Ne? Ja. Kaj šele pri otroku, ki ima preveč pozornosti, ja. Starš pa ima enkrat tega dost in pač na dej, animeriš se sama, ne? Kle imaš tabelco, kle imaš to, kle imaš tretja. Ne? Kaj bi mogoče ti rekel staršem, ki so dovolj pogumni, da vidijo v svojem otroku ne ADHD kot z mojim je pa nekaj narobe, ampak okej, okay, kako se lahko prilagodim situaciji, da bo za mojega otroka najboljša? Ta pozicija starša je po mojem ene izmed najtežjih, kjerkoli se lahko postaviš sploh. Ti imaš otroka, ki vidiš njegove potencijale. Ti imaš pred sabo otroka, ki vidiš, ki je dober, ki se ima vsak neke slabe področje ali pa šibka področja. Pol gre pa ta otrok v svet in ti iz sveta govorijo te in te bombardirajo, to je naredil, kun je naredil, tlele je flašo vrgo enemu v glavo, znoru je, stole, agresiven je, agresiven, nič ga ne zanima, ruši ure, ne, in ti ne gre v, sploh kako je to možen. Ja, sram se vklop. Pa zaščita. Pa zaščita. Ne, in zelo starši so v situaciji, ki se zelo hitro postavijo v pozicijo, da bijajo bitko. Ne. Jaz vidim eno stvar, biti nekak bojevnik v tej situaciji ni ta prav način, ni ta prav pristop. In problem pa je, ker ko se postopaš ti v boj in s tem hočeš zaščititi svojega otroka, je pa v bistvu takojšna reakcija, ne vem, predstavlja si starša, ki pride v učilnico, k učiteljci. Jaz moram svojega otroka zaščititi. Posluši, tak pa tak je, to pa to z njem deluje, jaz z njem delam, to pa to doma, zato da me posluša, dejte še vi. Je pa kdo sti meni, da boš ti mene učil, da kako bom jaz učil. Ja, ja. In se takoj postavil pozicija, bom bom in takoj merenje moči enega pa drugega. In svetovati staršem, kaj narest je v bistvu samo to, da nikoli ne nehajo verjeti v moči svojega otroka, pa v dobrosrčnost, ki jo pač on premore. Mm. Nikoli. In z te pozicije mislim, da bojo vedno ravnali, kar je najboljš za njega. Mm. Boj se ne splača, ker na koncu, ko se ti bojuješ, na koncu otrok nastrada. Je pa res, da v nekaterih situacijah je pa potreben, ampak to samo takrat, ko res naletiš na totalno gluha ušesa in pa obsojanje in pa ko grejo ljudje na oseben nivo. Ne. Obstajajo odločbe, obstajajo sistemi, ki ti zaščitijo otroka in tukaj pač pravno ne more nihče temu oporekati. In to je tist ultimativen nivo, ko lahko rečeš, lej, tako pa tako je, drugače gremo pa na više inštance. Ne. Mm. Ampak do tega ne sme pridati, mm. ne. Ker pa se že ruši otrok odnos med otrokom pa učiteljem.
In takle že, sem čistko rekel, učitelj pol prca tebe kot otroka in te zabija dol na tist zelo prefinjen način. Ne? In ti uničuje samo zvest pa samo podobo. Ne? Ja, ja, ja. In treba biti zelo previden. Tako da na svet se pravim, vred biti ob otroku v oporo do zelo previden, kaj rečem to, ampak jaz bom rekel tako, do 27. 25. leta in pa biti še naprej seveda za kot opora za varnost in pa da se nekomu lahko zatečeš. Ne. Stvar je v tem, da mal kasnej odrastemo, mal kasnej se nam razvijajo možgani ta frontalni režen. Mislim, da je ocenjen tam nekje pri 35. letu. Med tem, ko osebam, ki nima ADHD, ADD, se to razvije tam pri 25. 27. Ja. Pa niso vedo. Ja. In meni oče je rekel, oziroma moj mami pa men je rekel, ja, če bo preživel do 26. pol bo v redu. In pri 27. sem se stresil. Oh, fuck. Zdaj vem, da bom... Dobro si, dobro si. Tako da ja, je pa to... Je pa to, kar moram reči, ko dobiš takega otroka, se lahko ogromno od njega naučiš. Predvsem stvari, ki ti bojo prav prišle v svetu. V vseh situacijah s drugimi ljudmi. Ne? Ker tle se ne splača iti v konflikte, tle se ne splača iti v neko pretirano kaznovanje nasplošno. Ja, ja. Ker moš ti res urad... Pa prvo sebe pomirita, ne? Da je s tvojim otrokom vse v redu. Da, a veš, ne takoj v sram, pa v skrpa, ne? Veš to, zdaj pa, on je pa drugačen, ona je pa drugačna. Ne? Pa drugačen ima ful negativen prizvok, veš. Ja, fula, in ne. In takoj prime. Jaz mislim, da greš, ko doživiš enkrat to, da ti povejo, da otrok ima nekaj taga, greš skozi svoje faze. A ne? Prvo je zanikali, ne, se moj pa ne, a ne. Drugo je, da hočeš otroka obvrvati in zaščitati. Šlepolnik je, prihaja sprejemanje, a ne. In stvar čistka se je v meni naredil starši. Ne? Sem izražal ful željo po, sem bil mehan, mi smo se skozi. To je bilo čisto zdravo otroštvo, ko si se igral na vasi, kaj ja, ja. Mene je fotar poklical domov, ne po telefonu, ampak je požvižgal. Ne? In sem točen vedel. Ne? Ali pa, ko je sonce zašlo, sem vedel, evo, te moram domov. Ja. Pa bil požvižk. Če pa nisem prišel na drugi žvižk, je me pa on prišel iskati. Ne? Tis pa ni bilo dobro. Tis pa ni bilo dobro. ampak, kar hočem reči, jaz sem se skozi igral s puškam in s tem zadevam in vojake in ne vem kaj vse. In sem izražal željo potem, da postane vojak. Zdaj pa ti kot starš veš, da je tvoj otrok dobil diagnozo, ki je klasificirana kot psihiatrična bolezen. Resno? Ti si tretiran kot trajno bolan. Kot trajno bolan. Meni je to absurd. Shit, stari. Meni je to totalen absurd. Jaz sebe nimam za bolanga. Kaj šele motenga, ne? Ampak to ti piše v odločbi. In tako si tudi voden kot dolgotrajno bolana oseba. Kar meni pomeni, dolgotrajno bolan, oziroma trajno bolan, pardon, pomeni, da ok, tak pa tak sem in niče se ne morem več spremeniti. Ne, ni šans. Vse lahko spremeniš. Sam je pa treba delati. Fest je treba delati. In vsak trud, ki se vloži v tega otroka, ali to strani učitelja, starša, kogarkoli, vsak trud se poplača, ampak nikoli pa to ni wow efekt in pa boom efekt tist. Takojšen. Instant, ja. To traja. A ne? In vsi te žulji, ki jih pač pridobiš, se obrestujejo polko otrok, da ti odleti iz gnezda. Ne? Če bi lahko bil, a si gledal Avengers-e? Mal. Thanos, ne, take se je dal v narukavico gor, pa pol to naredil in se in je pol ljudi pač šlo, a ne, kao da je reseteril ravnovesje. Ja. Če bi imel ti isto tako rukavico, pa bi lahko tlesknil, pa bi neki spremenil, kar se na svetu z ADHD-om dogaja. Kaj bi to bilo? V odnosu do nas? Kar želiš. A z ADHD-om v smislu presep? Ali pre drugih, ali presep? Deva reči čist splošno, karkoli vidiš, da bi se moglo spremeniti zato, da bi bilo mogoče, da bi bili ljudje z ADHD-om bolj razumljeni. Ja, jaz bi rekel, da bi odpadali predsodki in pa strah.
strah oziroma če izhajam čisto iz sebe, predvsem strah drugih ljudi, ko jaz pridem v neko delovno okolje in s tem svojim divjim idejam hočem narediti neko spremembo. Mm. To. Ker najhujša stvar je, da um, ki je totalno odprt, začneš umevati. Ja, ja. In tukaj se dela največ škode, se mi zdi pri posamezniku, ki ima ADHD. In če to počneš, v bistvu ubijaš mene kot osebo ja. Znotraj in jaz sam ga sebe zgubljam. Jaz posod, kjer sem bil omejen, kjer se mi je to začelo dogajati na nek način, ker sem vedel, da je dobro, ker ne grem preko svojih kompetenc, niti preko svojih zmožnosti. Ampak ko začutim in ko vidim feedback, da to lahko naredim in da ko imam to vizijo, da je to res lahko bomba, da me sam nekdo sliši, da da priložnost. Se mi pa drug lahko postavim meje, pa kako bi lahko. Ne. To se mi zdaj dogaja v šoli, na primer, ko delam z ravnateljico, ki me sliši, ki vidi to, ta žar za neko idejo. A ne? In na račun tega bo zdaj osnovna šola dobila znotraj šole, to bo ga pač, ker jaz zagovarjam samo en način. V šolo je treba vnesti igro. Treba je vnesti igro. Ti imaš otroka, ki je še v osnovni šoli. Ne smeš zatirati te igrivosti. Mm. Ja, sej ne gre pedagoški proces. Bravo. Pač ja. In vidim zdaj jaz, ko pač, evo, zdaj moram biti previden, kaj rečem, da ne bom zašel v težave, ampak ja, ampak ker namreč sem že... Kot že ste zice, ja? Ja, pač nisem bil glih prav razumljeno, ampak kar hočem reči je to, vidim, kako lahko ti delaš bistven bolj z otrokom, ko je on sproščen in ko se počuti varanga. Bistven bolj. Ja. Če ti izvajaš avtoriteto, ki je samo na tisti po starem sistemu. Sem učitelj, mene moraš poslušati. Ko se ti dereš na otroka, se ti otrok zapre. Samo gledaš jih, samo vidiš. Ko dvigneš glas, se on odmakne v varno okolje in to je vase not. In naredi distanco. In se ti lahko dereš, ko krčeš, otrok te ne bo slišal. Če to presežeš, pa otroka zelo traumatiziraš. Ne? In uporabiš glas takrat, ko ga moraš in pa ne s čustvom jeze in pa še česar druzga. Ne? In ko ga uporabiš, je meja, vum, pa se pa vrneš nazaj, pa si pa spet ti. A ne? In ja, moj cilj je dosež to, da v osnovnih šolah pride do tega, da bo vsaka imela to bogar mogoče. Ja. In pa možnost, da se otrok igra. Ej, ful lepo, ampak to sporočilo je pol treba predati tudi učitlom, ne? Se slišijo. Ja. Veš, mislim, da tist, ki me pozna, tist, ki vidi uspeh na otroku in pa oziroma princip mojega dela, ki se kaže z uspešnostjo otroka, tist bo zaupal in si bo upal tudi probati. A ne? Jaz rušim meje šolskega, starega šolskega sistema, ki slej ko prej bo šel v neko prelomno točko, da ne bom preveč drastično rekel, na jeziku sem imel pogubo, ampak moraš vedeti eno stvar. Če ne drug, bomo mi, ki imamo, oziroma otroci z ADHD-jem, ti bomo pokazali, kje stvari ne štimajo. In sistem, kjer je sistem, kjer je zahtevan, da otrok sedi takole, pri miru, roke gor, gleda v tablo in samo upija informacije, ničesar ne sprašuje in ničesar ne kreira, ne ustvarja, ne spreminja. Pri nas ne bo šel. Najlepša zadeva pa je, da nas je vedno več. In se veselim dneva, no, ko bo prišel ta preobrat in voham, da je zmer bliže. To mi deli. Lej, jaz ful podpiram to, kar delaš. Če bo kadarkoli priložnost, da začuti, da ti lahko kjerkoli pomagam, ali sam kot glas, ali kot nek support, hvala. Nek steber. Hvala. Se lahko vedno obrneš name. No? Prejšnjo epizodo, eno izmed prejšnjih epizod, sem je tudi Saro Isakovič klele. In je veliko ljudi komentiralo, to bi mogel pogledati vsak star pa učitelj v šoli. Jaz mislim, da bi tudi to epizodo bilo fajn, da jo kdo pogleda. Nekaj si hotel reči, to proste. Nočem, da zveni, da ne posplošujem cele zadeve. Ne? Hotel sem sam še to izpostaviti, da
se je treba postaviti pa tudi vlogo učitelja. A ne? To je tudi zelo težka situacija. A ne? Ko imaš ti nekaj za odvodati, a ne? Ko imaš ti nekaj za predati in imaš znotraj zreda enega, dva, tri, nekaj šest, ki ti totalno rušijo uro, totalno rušijo idejo, kako boš spelo zadevo. A ne? In ni lahka situacija. A ne? Ampak so posamezniki, ki želijo, ki vidijo potencial, ki vidijo možnost, da se da, ki si upajo posešti po pristopih, ki so totalno izven okvirjev, samo zato, da se otrok počuti slišenega, videnega in pa seveda tudi varenega. Tisti pa kar na nek način gre. In pa sem jaz tako, lej, čakaj malo, zakaj eni lahko, eni ne? Pa smo pa tukaj pri temu, zakaj kdo hod v službo. Ja. Pa nočem biti nasraman, nočem biti ponižvalen, daleč od tega, ne, ampak pogoj za spremembe, pogoj za delo s takim otrokom je, da imaš v priori otroka rad. To ti je prvi pogoj. Če tega nimaš, ti bom jaz pokazal svoje rožičke in ti rušil namerno. Ne vem, ne poznam tega področja toliko, ampak spremljala me je na misel, koliko se pa vlaga dejansko v izobraževanje učiteljev. Torej, koliko se investira v to, da oni tudi lahko v sklopu dela osebnost narastejo, da lahko bolj razumejo te zadeve. Se, spet je to odvisno, kaj določena šola vzame. Ne? Oni imajo svoj resurs, koliko bojo namenili določenih sredstev za izobraževanje, takšne in drugačne. In po nekaterih šolah odvisen, kdo to izbere, ali dajo možnost učiteljem, ali ravnatelj, ravnateljce, skratka, imajo možnost izobraževanja. Ne? In zdaj pa sem odvisen, kaj je tist problem, ki jih zanima. Ne? Čeprav je tako, jaz vidim, ko pridem predavati, ne, vidim eno stvar, takrat je vse bum, vse wow, ne, vse je zanimivo. Ne? Jaz pravim, dej po otroku, ki je nemiran, ne, ko neki rap v rokah, dejmo to žabo. Si te hotel vprašati, ja, zakaj imaš to žabo? Pač jaz rabim nekaj zaposliti. Ja. Ne, in jaz to počnem čist na nezavednem nivoju. Ampak, kot ti pravim, jaz imam pozornost široko odprto. In s tem, ko jaz malenkost eno stvar delam, en tak malenkosten gib, kot je klikanje s kulijem, tapkanje, a ne, gujcanje se po stolu, a ne, skratka, men to pozornost malenkost zapolne, ne, ker jo preveč, jo malenkost obremeni, zato da jaz lažje sledim. A ne, ker če jaz tega ne dam ven preko motoričnega gibanja, se v bistvu zgodi, da mi misli pobegnejo na vse možne strani. A ne. Iščem te distrakcije. A ne. Moja pozornost gre v svet. Pol, a ne. In na ta način jaz sam se pomagam, da se umirim in pa da držim pozornost. Zato se otroci tudi zibajo, taki otroci konstantno, ne, med poukom. Zakaj se jaz zibam? Ne? Sej, ja, ok, sej igram včasih, ampak ko se jaz zibam, jaz moram loviti ravnotežje. In ko jaz lovim ravnotežje, je del moje pozornosti na tem, del pa na učitelju. In jaz lažje sledim. Ne? In to so taki pristopi, ki so mogoče totalno skregani z nekimi šolskimi pravili. A ne? Ali pa da ima otrok čikumi, naprimer, ne? Vse, kar mu daš, jaz mu dam žabo, mu rečem, lej, žabo imaš lahko pri sebi, lahko delaš to, lahko jo stiskaš, lahko jo glavo vrtiš, lahko jo razteguješ. Jaz vse usmislim, jaz vse mu dam smisel. Če jaz ne mu dam žabo, če bi men dal en samo žabo, bi letela na steno ta prva. Ne vem, če se zelima. A veš, postaviš meje. To pa to lahko počneš, če tega ne počneš, pač ne boš imel. In je to to. Ko se zibaš, se zibe malenkost. In ko boš videl, da se drugi zibajo, nehaš. A ne? Ne greš na eno točko in probaš totalno loviti ravnotežje sam na eni nogi. A ne? Vse je treba umeti usposoditi, je treba postaviti pravila. Mi smo otroci, ki upam, da nikoli ne odrastemo. In zato, da se lahko igramo v vseh situacijah življenja, rabimo imeti neka pravila, ki držijo to igro. In tudi treba sam na tak način razmišljati. Postavi pravila zato, da igra lahko teče. To delaš pod okriljem modri junaki vse, a ne? Ja. A sem prav povedal? Ja. Bomo še ta link od spodi dal. Daj mi malo povej, a je kakšen namen za imenom? Ja, je. In sicer posvetila se mi zadeva po vsem tem, veš, mi živimo življenje kar
po mal, ko bi rekel, hitrejšem tempu. In na naši življenjski poti do tega, da pridemo do dobe odraslosti, če grem nekoga primerjati, ki nima tega, smo lahko bogatejši za še enkrat več, če ne še več izkušen, a ne? Ker je vsega je več, a ne? Vseh interakcij je več, zanimanje je več, poskusov raznih stvari je več. In večkrat seveda tudi iščemo tam mejo in se lahko tudi večkrat malo pečemo, malo darmo, kakorkoli, malo se lahko zaboli. In z vsem tem izkušnjam, ki jih pridobimo, če jih uporabimo v svoj prid, če jih znamo uporabiti v svojo korist, da se od tega nekaj naučimo, postajamo modri. Ne, postajamo modrejši v tem svetu. In je pa še ena stvar, a ne, kljub temu, da večkrat pademo, da smo večkrat pod tistim negativnim glasom ali pa očrnjeni, da verjameš vase in pa da se zavedaš, da v kolikor boš živel po tem, kar vidiš v tem svojem, v tej svoji viziji, kar vidiš in si predstavljaš in to želiš in če greš tja, kjer je ogen v srcu, lahko postaneš junak svoje zgodbe. In za moj pojme so to modri junaki. Se pravi, so neke uspešne zgodbe nekih zelo bistrih, zelo iznajdljivih, kreativnih duš, ki so prišle na ta svet zato, da ga spreminjamo. Hmm. Samo zato. Na kva si v sklopu te zgodbe do zdaj najbolj ponosen? Najbolj ponosen? V smislu dosežkov ali... A prav najbolj, ok. Najbolj sem ponosen na par... Ker malo me... Najbolj sem ponosen na spremembe pri dveh otrokih in pa pri starših, mogoče tistih dveh otrok, saj je ene sploh, da mal me več čustva me mal. Da vidijo svojega otroka in da so pripravljeni narediti spremembo v tej smeri, da pridobijo nazaj otrokovo zaupanje in pa da ga spet spustijo blizu k sebi. Mm. Ne moram več govoriti, ker so zgodbe zelo težke, mogoče v zadju, ampak ponosen sem tako na recimo na enega starša in pa predvsem tudi na enega otroka, ki je naredil pa res drastično spremembo. In tukaj sem končno začutil vrednost svojega dela, ki me do zdaj nikoli ni zadovoljil. Sem dobival aplavze po 250 ljudi naenkrat in se nikoli nisem počutil vreden tega. Šele zdaj, ko vidim to, kar lahko naredim, je pa res čutim spet svoje srce. Bi rekel, da se je tudi meja, kar si prej mogoče videl mogočega, da lahko narediš, ja. Dvigalna. Definitivno. Vem, da lahko naredim nemogoče. Mm-hmm. Definitivno. Ne. In to je, mislim, to so ene take najlepših stvari, no, kar se ti lahko v življenju zgodijo, no, da dejansko dobiš res otroka, ki ti zaupa 100% in kljub temu, da imaš daj odpore, da imaš daj boje, take zadeve, vidiš, da se trud in vidiš, da prihaja iz tiste teme nazaj na svetlovo. Mm-hmm. In da spet zasije v tisti polni luči, to je tisto, zaradi česar delam te stvari. In ta občutek, ki pomisliš, ne, in ne samo, da si daš vrednost na nekem racionalnem nivoju, se pravi, naredil sem to, zato sem dober, ampak začutiš in ja. Ko pridejo solze, veš, ja. Meni se tudi to kdaj zgodi, pa so to čist take malenkosti, pa ja, toplina, klaljena. Pogreje, ja, to sem hotel reči. Ja, ja. Sem pa zelo,
zelo vesel pa ponosen na se, če lahko rečem, tudi na način, ki sem uspel kreirati eno delavnico, ki mi je pa, pač kle pa moja duša, kle pa jaz igram zraven, to je pa lov na izgubljeno pozornost. Lov na izgubljeno pozornost. To je pa... Čakaj, to je fizična igra, mislim, kako da mi opiš. To je delavnica, ki se dogaja na področju cirka 10 kilometrov in je v bistvu kot nek escape room, lov na zaklad in pa še aktivnosti, ki otroka preko igre konstantno držijo v pozornosti noter. In to je divje. To je to, kar imaš tudi slike na Instagramu, kar ste odzuli z otroki. Tudi to. In cilj igre je? Cilj igre je čim dlje časa ohranjati pozornost. To je v zadju. Cilj igre je pa, da najdeš to pozornost, da jo odkriješ. Torej, pozornost je tukaj skrita v neki fizični obliki, tudi, v nekem kaj tudi. Totemu ali... V zakladu. Zaklad? Mhm, tudi v zakladu. Oh, hudo. Kažni feedback od... Dobar, nor. Pač to je vse, tukaj je od plezanja, raziskovanja jam, hoje po robu, če že. A si ti zraven? Vš čas. A, ok. Jaz živam zdravo, jaz se igram zraven z njimi. Ja, to je... To si zase naredil. V bistvu, ja. V bistvu, res. In, to je v bistvu na področju, kjer sem jaz odraščal kot otrok, kjer sem lovil kače, kjer sem raziskoval stare utrdbe, bunkarje, tunele. Tukaj je moja duša, tukaj je moje srce. To diham, to živim in božji stvari. Hodo. A bi mogoče, je kaj pršalo mes, kakšna tematika ali pa kaj, ki bi se ti zdel tako cool, da bi se mogoče se dotaknila? Je kakšna taka stvar, ki jo mogoče nisem dal prilike ti povedati, pa... Zdaj sem toliko prežet s čustvi, ki so se dotaknila tistih zadev, da jih zelo občutam in mi v to smer ne kapne nobena stvar. Čudovito. Potem bo nekaj vprašal. Daj. Ko vprašam vsazga gosta. A ne vem, si poslušal kakšen podcast? Cel ga ne, sem bo poslušal iz Seke. Ok. Seke. Vprašam goste, če bi jutro umrl, kaj bi bilo danes tvoje sporočilo svetu? jaz bi rekel, da življenje se nikoli ne smeš nehati igrati. Nikoli. In sledi tistim sanjam, ki ti gorijo v srcu. Nikoli ne reč, ni še ta prav čas. Zagriz, probaj. Ko začutiš, pet. Nauč se to od te impulzivnosti, ki jo imamo mi. Ko jaz dobim ta impuls, to željo in da jo zgrabam, brez da premislim, včasih je fajn, da se kdo naleze tudi tega malo. Pa se v življenju dogajajo čudovite stvari. Skoraj malo magične. Ja. Zdaj, eni bojo rekel magija, drugi bojo rekel življenje. Ja. Matic, jaz sem ful vesel, da si prišel. Hvala. Da sva imela tako debato. Verjetno, da nisi bil ti edini, ki so čustva pokala, tudi jaz imam solzne oči, ne vem, kakšna solza vmes pretekla ali ne. Hvala, da si tako odprto vse delil. Serim. Pa vesel sem, da si vzor lahko, ne samo mlajšim od sebe, ampak tudi starejšim. In verjamem, da boš ogromne stvari na svetu naredil. In naj ti ta energija odzadi, ki je ena čista ljubezen, ki jo čutim, da je samo krila. Lepše hvala, res. Ja. Iskrena iz srca, res prav. Moram reči, da sem se ful veselil od tega podcasta. Ker sem videl par teh izsekov, sem prav začutil isto zadevo, ki jo imam iz oseb. In sicer to močno željo in predanost, ki je res tista pure. In sem vedel, da ko bom stopil sem in ko bom spregovorila, da bom dejansko lahko to, kar sem brez česar koli. In, hvala, ker držiš ta prostor varnosti in pa možnosti. In pa daješ svet, mislim, glas svetu. V svet, pardon. Top. Hvala.